To je igra je to. To je eksperiment, Ja, družbeni, igra. sociološki. Ja. To je bolj sociološki, ker ni racionalen. Ti si ga tako malo matematično zdaj. Ja. In ti misliš, zaključili smo, ker je pravilen odgovor kle, ampak Jaz mislim, da 90% folka po mojem bi ti znalo... Beauty Kaj je tega- stupid, stari, no. 90%? Ne 60. To so naši poslušalci, stari. Sorry. Pač mora nekdo To je povedati. tako dobro, stari. Mora jim nekdo povedati, stari. Ja, sej, glej. Mislim, kdor bi kaj modro pritisnil, sorry. Dejani, kaj povej Mikrofon. v mikrofon. Zdaj me bo končno Mislim, v teh gledalci 3 lahko. urah, kaj povej. Prav. A ti je v redu? Ja, dober je. Ja, sej. Dober je. Zdaj se te bo malo bolj slišal. Tako da zdaj lahko končno kaj pametnega povem, smo rekli. Ker Mike bo zdaj Čakamo že 4 prenesel. leta. Mike bo prenesel, tako da zdaj sem pa redi. Ne, bil sem tako, a se lej, dol ti leze. Po mojem ga moraš ful zategniti. Kar potrud se. Will do my best. Bomo videli, če bo stal. Dolgo noč ne stoji, ha? Vse ima svoj čas trajanja. Evo ga, mislim, da bo. Ne. Mogoče bo bolj stal, če ga daš bolj hustom. Ne, po moje tale ta velika se mora ful zategniti. Ja, bolj jaz ne moram. Ja, težek je. Bomo zadihtali. A znaš ti to? Znam ne, sem pa iznajdljiv. Po moje, če ga Bolj noter, bolj ja. noter, Točno to delam, evo ga. bolj noter pa bo pa stal. Oni ga zdaj sam poslušajo. Evo, zdaj pa stoji. Pa še tako. Ja, po mojem je bil dober to audio Ne. A eksperiment. stoji? Malo se premika. Takole, zdaj pa ne morem več zategnati. A damo ta prvi del Ja, v podcasta, redu da je. ni videa. Samo audio. Tema. Je tema itek, ampak tako. Ja, nova oprema, ha? Je hudo. ni tako? Nekaj je zaslužil, zgleda, s temi S temi predvolilnimi podcasti, ja. podcasti. Ja, točno, Johnny mi je točno. malo dal, mislim, zdale 60-dnevni so imeli rok plačila. Aha, Johnny. Pa Robi je pa takoj plačal. Je Takoj. pa na roko plačal. Aha, tako ste se zmeli. Ja. v evrih, dolarjih, v čem se zdaj plačujejo? Ja, v teh posli? romunskih tehnikih. Aha. Ti nisi bil zbečen, si vzel. Ma ne, jaz vem, papir, pa neke številke. Pa so mogli isto plačati? Ja, mislim, da ja. Da, ja. Ja. Kokar Mislim, lahko. Unka ima Ti si več. rekel, kokar lahko. Unka ima več, ne da več. Dober. Ampak a ni boljš, kaj tako ful, se mi zdi, da je bolj Odprto. odprto. Ja. Tle je bila neka pregrada, energetska. Ja, energetska, res je. Je ne, pa Smo tam, čutili. ki je imel Jani, je bilo vedno čudno s kadrom, ki se je noter pojavil, pa tebe, ne vem, kako si ti njega videl. Nisem ga, sam slišal sem ga. A tako 3 leta ga nisi videl? Ja, lušten fant. Zdaj vidiš, da je Všeč mi je. lušten. Ja, všeč mi je. Ne, 6 let. Ne. 6 je. To smo lih prejšnji. Že pozabili. Zdaj bom imel tremo. A imamo kaj na tapeti, tazga, preden ti prevzemeš vodenje? Mislim, to si zdaj kar neki. Jaz sem klele prišel cel zmatran, stari, lik sem se prepelil. Od čega zmatran? Od road tripa. No, sem vedel, da bomo neki. Da imamo neki Zdaj na pa kar, tapeti. da moram me zvodati, stari. Mal te je sonce opeklo po nosko. Ja. A nosek si pa nisi namazal? Ne, A nosek si ven tišču, ven iz avta. zgleda ven iz kapce je bilo. A i kapto si imel? Ja, Šiltom. Wow. če ne, težko. Mislim, sploh, če se Kad te prepoznajo, če te... pa je jebane. Ma ja, stari. Ja. Pa tudi, ko greš v tujino, te prepoznajo. Tudi. Ja. Zdaj sploh kaj Astra je tudi v drugih državah. Ne? Ja. Da si razširil. Da, Nikjer več ne boš imel svoje privatnosti. ja. Tole stoji, ne? Tole še vedno stoji. Dobro.
Ej, a si ga mislil kaj vprašati glede potovanja? Ja, seveda. Mislim, vikend je bil, ne? Tako. In zdaj smo ga midva zjebala, ker je mogel prej priti. Z njegovega vikend izleta. Vikenda, ker, a veš, jutri je še praznik in bi on lahko imel podaljšan. Tako, in jaz sem Točno. Sam zaradi tega si prišel. A boš tam bil kako spletno stran vikend izleti škrabo, da mal da zlistaš go svoje najljubše tripe. Čeprav ta je res taka early 2000. Ja. Zdaj lahko vibe kodaš to takoj, ampak po mojem bi lahko ti imel ta nek, veš, koliko je imel Michelin guide za restauracije, ti imaš pa za tele ceste. Ceste, ja. To je dobra ideja. Ne, se je veliko, je par teh klubov, ki organizirajo in v bistvu zdaj tole... A imaš ti čigumi? Ja. Boš dovolj? A se bo slišal? Ja, mislim, da ja. Čakaj, bomo tlele. Ja, tega je prelep. Ne, bom... Se lahko samo odložiš. A imaš kakšen, čakaj. Ale, v to lukno zataknem. Bo ta prvi. Kam si ga dal? Na tla bom pobral pol. Ne boš, po moje. Bom. A prav spomnil se boš? Ja, bom. Jaz bom to enkrat prišel not, pa bom tam malo hodil. Pes ga bo pojedel. Ne, del sem ga na tole nogice od mize. Dobro. V redu, bo preživel. Kaj sem govoril? Zato, da so lepe ceste, da so klubi. Klubi organizirajo. In v bistvu jaz sem zdaj Supercar Driver je en klub, britanski, in vedno imajo snemalca s sabo in pol naredijo tak kolaža teh posnetkov. Imajo svoj YouTube channel in ja, imajo ta Adriatic, njihova je ena najbolj popularnih in sem mal se zgledoval po njihovi trasi. Polovico v bistvu te trase sem prevozil. In to so te ceste, ki so v morju verjetno? Ja, ta Jadranska magistrala. Oni sicer v Rovinju začnejo, pa grejo čez Istro pol še. Jaz to nisem, sem spustil. Pa cela v bistvu Jadranska magistrala do Zadra. To sem pa šel. In je bilo amazing. Ja, jaz sem letos prvič šel po tej cesti. Prvič v lifeu. Zihar prvič tako z namenom. Aha, da se samo vodiš, ja. Tako, mislim, da je to bil velik del, ne spomnim se, verjetno, ko smo kdaj mali, da smo šli, no, ampak z avtom, veš kaj, ni isto, če greš ti v visoki sezoni, ali pa če greš zdaj. Ja. Jaz sem šel v bistvu en mesec nazaj, 2 celo, tako da je bilo čist prazno. Ja. Tako en prvih teh lepih vikendov, čist prazna cesta, tako da ful pa. A ta cesta je malo zamrla, ko je avtocesta prišla? Ja, itak. To je v bistvu se pravi, fora. zdaj je samo za lokalne, sej tam, se pravi, do Cerkvenice nekje je še kar prometno, ker je veliko naselij, pa tako od Senja naprej imaš pa skoraj do konca, do Zadra imaš pa skoraj čist prazno. Ja, ampak avtocesta, ne vem, da je točno bila zgrajena, do Zadra nisi drugače prej mogel iti. Zdaj greš lahko pa po avtocesti in v bistvu samo promet, ki gre na otoke. Ne? In tudi, se pravi, Krk, Rab, Pag, ta zadnji odpadejo pol, ki grejo na Pag. In od Paga v bistvu naprej nimaš pa. Je pa ful prazno. Ful je pa cesta, res priporočam. Ja, amazing. To je ena najlepših cest v Evropi. Wow. Ja. Tako, full nice. Zdaj je še timing. Ja. Zdaj nazaj je že bilo malo več, se je videl, ker so se začele slovenske počitnice in je bilo full Slovencov po tablicah, sem videl. Pa motoristov je bilo že kar veliko. Tako da sem lih še ujel zadnji po moj vikend, ker je tako malo, da ni bilo toliko prometa. In vozil si se in v hotelu si bil, kaj si še delal? Pa ti imaš tudi rad lepe hotele? Ja, tako kot Klemen. Ja, tudi. Ja. Kaj jaz ne, po moje. Ja. A ti imaš še bolj rad? Jaz imam bolj. Ja, on jih ima bolj. Zanimivo. Se strinjajo, ne? Ne vem, to bi, kaj še bi bil objektivno? Jaz imam lepe avte, recimo. Ampak ne pa to, kaj škram. Kaj še bi bil objektivno merilo, da imaš ti bolj rad lepe hotele? Koliko zapraviš za hotele? Ja. Koliko dobro se počutim, ko sem tam. To je subjektivno, jaz sem rekel objektivno. Nekam zmučkan si danes. Ja, tole sem potegnil iz full spodi. Ja, in sem rekel, ok, dobra majica. Dobra, ja. Ja, lej. Ja. Rekel sem, to si subjektivno zdaj dal, objektivno merilo raba. Različne destinacije,
Koliko zvezdic? Ne, zvezdice so itak, to je fixed stvar. Si ti? Ja, mislim 5, a ne? Ja, samo 5. Mislim, o tem, kar se pogovarjamo, ja. 5, pa imaš pa nivoje znotraj tega, ne? Ja. Eni so 5, ampak je čist brez veze. V bistvu dobijo samo to, če imajo določene storitve ali pa amenities, ne? Tako da ja, ponavadi je tako, bolj ko plačaš, boljše je. Ponavadi je res tako, ja. Ja, v life. Ja. Ampak ne, vse to sem že razlagal, ne rabim še enkrat, ampak tako, da nekdo zate skrbi na vseh ravneh, To je fajn, ja. ti sam živiš, to mi je dober občutek. No. Dobar papcaš. Ja. Zdaj, v Maroku, ko sem bil, sem bila tudi s Tjažom v tem, res en najlepših hotelov, kar sem bil v lifeu. The View se reče, v Marakešu. Ne, v Agadirju. In zjutraj priješ na branč in je tako velika taka hala, prideš noter in je tako sveže cvetje. Ampak tako gora svežega cvetja. A to je to. Ja, to je to. Ni tako dobro ocenjen. A res? 4,3. Od? 5. Je od 5, ja. Aha. Na Googlu. Smislo od 10. Ampak zgleda pa lepo, le. Ja, se sem. Ej, tam, zdaj sem šel, veš kaj je en... Sem videl račun. Imel sem sestanke v Agadirju. Ne, veš kaj se mi zdi, da tako neka taka nova kategorija potovanj, ki zdaj raste, je, da ti greš nekam na neko lokacijo samo zaradi namestitve. Aha. Ne, da neki tam gledaš pol, Ja, ampak zaradi neke hude namestitve. In ti imaš recimo, Airbnb je imel Unique Stays, mislim, da se je te kategorije rekla, ne. Veš, kjer imaš ti neke place, ki so res toliko zanimivi, posebni, Da se splača iti samo zaradi tega tja. Koliko Michelin, kam ima tisto 3 zvezdice, pomeni, da greš sam zaradi tega. Tako. Ja. Jaz sem šel recimo v Mehiko dvakrat, predvsem zaradi hiše, tam pač neka zelo posebna hiša, da je bilo vredno iti na počitnice v bistvu zaradi arhitekture te hiše. Arta. Ja, tako. No, zdaj sem za nas gledal in sem razmišljal, in sem dal tako Airbnb, pa imaš pa tam Lux kategorijo, pa še tako neke 2 kategorije. Imaš ena je Lux, ena mislim je Unique Stays, ena je pa Lux. In sem rekel, kaj če bi najdli neko zanimivo hišo, pa šli sam za to tja. Pa sem šel čez ful teh hiš, pa sem še najdel še en portal. Na kje? Tako na splošno si gledal svetovno? Ja, čisto rekel tako, kjerkoli. Aha, ok. In Marakeš ima ful zanimivih takih vil hiš za ne pretirano velik denarja, z lepo arhitekturo. Ja, se mi zdi, da je to, a veš, itak si večino časa, tako če imaš lep place, večino časa noter. Pa meni so hiše še bolj pa srcu, kot neki hoteli, ko vse imaš tam nek mir, neko zasebnost. Ja, drugače, ja. Ki jo hoteli nimajo, sploh če imaš v bistvu toliko veliko hišo, da dobi zraven nekoga, ki te malo streže, da imaš še to zraven. Ja, tam v Mehiki so si kar najela eno teto iz sosednje vasi, ki je hodila kuhat, ko sama hiša ni imela tega zraven. In tež to je tako, da na koncu te stane manj nekdo, ki prije tebi kuhat, kot če bi tle šel na kosilo, v teh nekih krajih. Našel sem v Španiji eno hišo, ki sem, mogoče je malo prevelika bila za nas, ampak to me tako lep dopustiti v neko res hišo, v eno toliko lepo hišo, ki sem fajn počutiš, ko si noter. Pa da cel teden sploh nimaš potrebe iti ven. Sam veš kaj, ful težko je naprej vedeti ta del, a se boš dobro počutil noter. Ker jaz doskrat, veš, gledam hotel na Bookingu in mi je tako, ful dobro zgleda, pa ful je drag, pa prijem tja, pa mi je neki off, pa ne znam povedati kaj, pa nekam pridem, ker je mogoče malo slabš celo, ampak se ful dobro počutim, ne vem, ama prostor, energijo, ali ne vem, ful enih mikro stvari se dogaja, ne, v tvoji zavesti, da lahko rečeš, kle se dobro počutim, kle se slabo, ne. Če to sploh zaznaš. Ja. Jaz si vzamem malo več časa zdaj, da pogledam vse fotke, pa si res probam predstavljati vibe. Ja, sem te profi fotke, kaj eni naredijo, kaj najamejo. Ne, se na Google imaš fotke, ki jih je folk dal, tako da
Nekaj lahko razvedeš, se pa strinjam. Včasih nekaj izgleda boljš, kot prideš, pa ni njega vibe. Ni vibe, tako da to je neka kategorija, ki mi je pa srcu zadnja leta, da gre zaradi namestitve. Vse eni hodijo v Rovinj, tako, ki je zdaj ta hotel, toliko dobat, da grejo v Rovinj, sem zaradi tega. A sem govoril? Si rekel, da bo šel, to je mogoče ena taka stvar, ne. Jaz na slikah je tako amazing mi bilo, ampak pa sem pa prišel tja, pa mi je bilo ok. Nič tako, recimo ta The View, imam zgodbo. Ko sem bil v Maroku, v bistvu sem bral neke zenovske knjige in je bilo tam tako neki koani so bili noter, ne. A veste, kaj so koani? Ne. Koani so zenovske uganke, ki jih učitelj postavi učencu, da vidi, kje je on. In gre za take nesmisle, v bistvu. En tak ful znanih koanov je, kakšen je zvok ploska ene roke. In zdaj, kaj on odgovori, on determinira, koliko on šteka. Tako to jaz razumem, lahko pa da se motam. Okay. No, in en koan je bil, na katerega sem tudi pol malo tako meditiral, je bilo, da si kot veter in to je v bistvu neka sposobnost, da ne kontroliraš, kot vetra ne moš kontrolirati. In potem se jaz sprehajam, to sem zato povedal, ker sem se sprehajal in sem rekel, kam pa ne grem jaz zdaj naslednje dni ali pa naslednji teden za naslednji del tega potovanja. Ne? In gledam to Essaouiro, ki mi je vedno bila blizu, pa enkrat sem že tam bil, in tako pogledam, kakšno je vreme, da se na podlagi tega odločam. In vidim na Apple Mapsu, na Apple Weatherju en čuden znakec, ki ga še nikoli nisem videl. Tako kao sončno, ampak neke črte so bile. In jaz kot ChatGPT, kakšno je to sploh vreme? In reče, to je sončno, ampak je full burja. Tako na hard. In jaz kot tja ne bom šel. Klej mi je res fajn, v Tagazutu sem bil, sonce, brez vetra. In pol tako se jaz spomnim tega koana za veter, in jaz kot fuck, grem tja, mogoče je to nek znak iz moje zavesti. In jaz rabim avto. In pridem v rentakar in rečem, ta avto bi, z busom sem šel do tega mesta, sam da bi avto vzel, in on že tipka, že pripravlja moj ta rent, in gleda mojo vozniško, in tako, ne morem ti dati avta, tebe je potekla vozniška. Jaz ko, fuck, ne. In jaz ostanem v tem Agadirju, brez avta in nisem mogel tja, ker sem si zamislil, da bi šel, ne. In pa sem rekel, evo, tudi to je v bistvu veter. Pač mene je ustavil nekaj, kar nisem imel pod kontrolo, in jaz sem z velikim ruzakom in nič ne vem, in jaz rečem, grem se malo sprehoditi po tem mestu, in zraven je ta hotel The View, in je ta vhod že tako poseben, in grem kar noter, in imajo tako vse zasteklen, in spodaj imajo pol tako bazen in džungla, ne vem, če si videl to sliko, ampak tako res te impresionira, ko prideš noter. In pa rečem, evo, tukaj bom ostal. In to sem hotel reči, ker sem prišel noter in sem začutil, vse mi je bilo všeč. Pač dobro sem se počutil, razgled je bil, arhitektura, pa tudi noter, kakšna je bila oprema, tako fajn mi je bilo. No. In v bistvu ne bi ga doživel, če, evo, to je. Lepo zgleda. In ta bazen je tako, kot jezero je velik. Noben se ni kopal in jaz sem bil tam tako sam. Mislim, tako, ful sem se imel dobro. To si bil ti, ha? Kaj se to poliva z nečem? Z vročo vodo. Evo, ja, tako le. Ena zgodbica pride vmes. Ja, ne vem, če bi jaz za kjer hotel tako doživeto lahko povedal, tako da mogoče Klemen
bolj to. Najne zgodbe so bolj, vzel sem si pa čas na booking.com, sem naredil research in včasih je tudi tako. Zbral najboljšo opcijo. Ampak najboljše so pa take zgodbe, ki se tako začnejo, kot si ti rekel, ampak da se pripovedovane iz strani kakih lepih babe, ker te zgodbe so najboljše. To so zgodbe, ki se moškemu nikoli ne bi mogli zgoditi. In se začnejo mogoče tako, kot s teboj, šla sem nekam in potem nisem imela vozniške in potem... Kar ustavo me tam je rekel, ti naredimo slugo. In potem 6 sekund kasneje sem v menšnu polje povabilo s prave jetpom, da letimo ne vem kaj. Ker letimo na Ibico. Kakšni prijazni ljudje so, zmeri, ko grem ven, me impresionira, kako so ljudje prijazni do mene, kako me sprejmejo v svoje življenje. Vsi hočejo skozi pomagati. In pa še najbolj, ker te kjera hoče prepričati, da mogoče tvoja energija ni taka, da bi te ljudje toliko sprejeli, kot njo sprejemajo. Kao najbolj odprta. Tako odprta, pa in ljudje kar folk začuti, moški, sploh moški začutijo, moški jo začutijo. Reče, wow, tej osebi pa hočem zdaj pomagati. Kako lahko jaz tej osebi pomagam in da nič ne dobim v zameno? Točno to. Jaz poznam samo enega frenda, ki mu je to uspel, da je šel brok na en festival v Amsterdam in pa šel 2 meseca zatem domov, pa jaz sem vedel, da je on brok, da že na festival bo težko šel, to, ko smo bili študenti. No, čez 2 meseca predam. In jaz kaj se je zgodil? In je spoznal na tem festivalu enega geja, ki ga je financiral potem in pel na Ibico. Tako da tudi moškemu vse kdaj zgodi. Ampak... Tako da imamo šanse. Imamo šanse, imamo sicer tako zelo, zelo, zelo male. Kaj pa si ti počel? Nič. Nisem doma. Doma? V katerem obdobju zdaj govorimo? Danes? Vse to. Ta vikend. Ta vikend, ta mesec, doma sem bil. A si bil doma? Ja, najrajše sem doma. Za Božič smo doma? Tudi, ko ni Božiča, sem najraje doma. Delaš? Pa, včeraj sem šel teč, prvič letos, ful sem... Teč, stari, what? Ven? Ja. Veš kaj, imel sem operacijo, če sem razlagal, operacijo nosu in sem 1 mesec bil doma, pod prisilo. Malo neplanirano, ker sem se v bistvu tako splaniral. Pa je uspela operacija? Ne vem še. Kaj ti misliš? Meni se zdi dobro. Ja? Dobro zgleda. Dobro si. Niste sicer opazila prej, to reči, da nisi opazila. Da ni uspela. Da je slabšni, no. Mislim, slabšni. Ne vidim spremembe. Ampak vse take so uspešne. Tako, ja. A veš, ker ne morajo tvoji bližnji reči nekaj drugače, ampak to subtilno je. Tako. Sem tako malo bolj seksi, ja, veš. No, nažalost... Ne moreš vedeti, zakaj, ampak tako nekaj te bolj privlači. Nažalost, ali pa na srečo nisem imel take vrste operacijo, slabo sem dihal. Vse to vsi reče. Ja, to je. Tako, ti si pa, ja, veš kaj, slabo sem dihal. In pa sem si zmanjšal nos. To so še zraven pa naredili, ker smo že glih odprli vse. Rezali sem rekel, da je še... Sem tisto je pa nesti, veš. Kaj? Ja, pač to, da si popraviš nos. Zakaj? Klele prerežejo in ti ga v bistvu zavihajo gor. In pol ti to zbrusijo, tako kot hočejo. In pol imaš kle nos in ti ga nazaj in ti ga kle pol zašijejo. Poglej na YouTube, stari, to je insane. V bistvu prav zaviha. Ti si ta modelka na YouTube to gleda, ker jaz sem ta modelka nikoli ne bi kliknil na ta thumbnail. Ne, videl sem, ne vem, pred leti sem to že videl sem pač. Mislim, da jaz sem spal, tako da ne vem, sam mislim, da mi niso tako upredali. Jaz sem slabo dihal že ful časa in v bistvu nisem se ful pozanimal prej in sem tako mal naivno si splaniral že naslednji dan. Ja, vse, tako pač živim. In pol tikrat operacijo pravijo, ne, gospod, vi boste tle prespal, pol tako 1 mesec zelo easy in tako, okej. In pa sem že tam, čakal sem, ne vem, 1 mesec, 2 na to, pol nisem mogel reči, sorry, nisem ready. Kaj si pa slabo dihal? Sploh na 1 nosenco sem slabo dihal že ful časa. Kaj si ti smiš? Kar pripovedujem. Kaj si hotel reči?
Da je na eno nosnico. A si na eno malo pretiraval? Ne, jaz mislim, da če bi pretiraval, bi dobro dihal. Tako je. Bi ti požgal malo. Po mojemu, tako da sem premalo. Mislim, mi dva ne veva, mi dva sva amaterja. Ja. Se veš, jaz pa škrabam. Sploh ti. Škraba še tako, ampak ti pa... Ja, ne vem, kaj je delo, ki je bil mlajši, ampak meni se zdi kar tak priden fant. Ja. Sam taki, se veš, tiha voda. On ima najbolj crazy zgodbe tam iz, ko si bil v dijaškem domu. Dijaški dom, sami tipi, je šlo pa bolj mirno. Tako. No in sem bil v najslabši formi, po dolgem času, 1 mesec nisem smel telovaditi, in pol tudi vreme, glavno je bil sem 1 mesec na kavču. Tako da sem zdaj rekel, da se moram spraviti čim prej v formo. Tako da sem začel teči, enkrat sem šel teči. Zakaj pa si mogel toliko počivati? Toliko je bilo to... Veš kaj je, v bistvu nisem si... Jaz sem šel tako do ene zdravnice in je rekla, jaz priporočam, da to opredeš, in jaz sem rekel, kdo je najboljši v Sloveniji za to. In tako razmišljam, reče, če bi mogla zbrati, je to ta. In jaz rečem, k njemu grem, in grem k njem in rečem, tako pravim, kaj svetujete, pogledamo eno sprav, mislim, tako slabš ne more biti, kot je, ne pravim, on 2 posega na dico, neko, ok, pa kaj so kakšni downside, pa reče, potencialno, kaj se lahko zgodi, je, da se ti nos povesi navzdol, da tako malo dol pade, ker nima opore, ker ti vzamejo ta hrustanca, del hrustanca. Pa že tako ti stvari dol padejo. Ja, že tako padejo, dol smo videli. No, skratka, potem mi je zdel, ok, ni tvegano, on je res vedel, kaj govori, sem rekel, ti imaš kakšne dvome, rekel, nimam dvomov. In potem nisem nič pozanimal. Nič. Jaz sem pač na datumu tam bil, on je rekel, pred operacijo, če imam kakšne vprašanja, sem rekel, nemam kaj vedeti, je rekel, ja, no, skratka, potem sem zvedel, da je to vse ni tako easy, ne vem, naslednji dan šel že, ne vem, normalno živeti life. In to zgleda tako, da ti se zbudiš, to in hvala Bogu so mene uspavali, ker ni nujno, eni tako še delajo vedno, da si pa zavesti. In pa se zbudiš in imaš tampon, tam nek medicinski tampon v nosu, in tako ne čutiš, si našopan z painkillerji, in pol ti dajo uspavalno tableto, in ti, ki ne moreš dihati skozi nos, jaz sem se zbudil na 15 minut, v paniki, da ne morem dihati. In to, kar sanjam, veš, nekaj ti sanja, da nekaj sem pod vodo, ampak na 15 minut. Ampak zaspal pa ful zaradi tablete. Zaspal sem takoj in pa spet tako, mislim, ful bad sanje, in ker ne morem dihati in ne veš zakaj, in pa se zbudiš in v glavnem to tako eno noč, in pa še eno noč. Čakaj, koliko časa si bil v bolnici? Eno noč sem bil tam, drugo noč sem bil doma, in pa še tako skozi malo teče kri ven čez ta tampona, ne. A dejansko on tebi kaj, hrustanc malo odpre bolj? Tako, jaz sem imel hrustanc malo zamaknjen in ena stvar, kar je naredil, da mi je to operiral, da mi je v bistvu ga del odstranil. Druga operacija pa je, da sem imel, da mi je, mislim, da spustijo elektriko čez tok, čez sinuse, da se ti malo skrči. Jaz sem imel kronično že odebeljenega sinus. Nažalost sinus. No, ampak kaj je najslabše, da pa čez 2 dni pridem na pregled, da vzamejo ta tampon ven in on reče, tole bo zdaj malo neprijetno. In pol ta tampon ima vrvico, a ne? Tako kot pač imajo te tamponi, in on prime to vrvico. Ampak ti si imel posušeno kri, verjetno, not, ali kaj? Svašta, stari, in to v tem, mislim, to nočeš videti. Ampak jaz sem mislil, da jaz imam tampon tako v nosu. Jaz sem imel to gazo, tako čist gor, stari, tle gor. Je že pred možganih. V sinusih. Ja, v sinusih noter, ja. Mislim, čist do konca noter. In tebi to moram vam potegnati. In to je najslabših 5 sekund mojega lajfa do zdaj. Kaj ti ga vam potegnil? Ampak
kaj gre not, mora iti ven. Ja, v to si se dal. To sem hotel. In ja, pol to tedni še krvaviš. No, in kako je bilo? Ja, bed, stari, bed. Kaj je, z joko sem se zabolela? mala punčka tam. In sem solze so mi tekli, nisem joko, sem solze tečejo. Mislim, zaboleli. Ja, pa ne, tako ful je čuden feeling. A veš, ker ti sploh ne čutiš, da imaš neki not in pol se sam to... Pa si not prav čutil, kle? Ne, prej ne, kad se pa to začne premikati, stari, bed. No in pol to itak kri teče še tedne in pa moraš si špricati s to fiziološkost na 1 uro. In tako, no, cel mesec je bil kada. In zdaj? Ja, ne diham še ful dobro, no. Ampak on je rekel, da je pozitivno, da bom dobro dihal. Sem zdaj že več kot 1 mesec, tako da... A je rekel, da morata biti 2 posega? Kaj si prej rekel? Ne, jaz sem 2 v enem. Aha, ok. Ja, jaz sem 2 v enem. Tako da mislim, da čez kak teden 2 bi moglo biti dobro, no. Ampak ni slabš, tako je skoraj isto, pa mogoče 5% boljš. Ja, to pol ni... To ni zdaj, ja, se splača. Ampak ja, zakaj sem to sploh govoril, da sem padel čisti iz forme in zdaj sem začel malo teči. Da dobi malo kondicijo nazaj. Pa na Twitterju je šlo zdaj vrano, ne vem, če sta videla, da za longevity, kaj je najboljši šport. Veslanje? Ne, ta šport sem slišal lani, ko mi je en rekel, ko špila ta šport in se rekel, stari, blizu. Tenis? Ja, stari, tenis. Ja, to je ja, mislim, to je research, ki spremljajo ta folk, ki igra tenis, ampak oni imajo drugačen lifestyle zaradi tega. Ne? Ja, to je, bolj premožni to je so. kritika tega. Ja. Ampak Največja Stanovanja imajo golfisti, stari. Ja. Največja stanovanja. Ne, če igraš golf, boš imel veliko stanovanje. Ja, tako, to je ta. To je logika. Ja. Tako da začni golf igrati. Ne, ima zihar pozitivne lastnosti tenis kot šport. Mislim, šport ima pozitivne lastnosti. Zdaj, a prav specifično tenis? Mislim, eni imajo bolj, eni manj. Ja, sigurno, ampak kaj bi bilo pri tenisu posebno? Eno je to, da ga igraš z nekom in da si v družbi. To je. To za longevity moj ful da. Drugi so te hitri, to pomeni ta eksplozivnost, ki jo potrebuješ. To je verjetno dobro. Vseeno so dost... Pa to, da nabijaš, verjetno. To je pa zmeri dobro. To je za longevity. Slabo pa ja. Zdaj sem v fitnessu srečal enega frenda, ki živi drugače v tujini. In reče, sem tako dolgo te nisem videl in pravi, ja, bil sem ful časa v bolnici, operili so mi obe rami. In jaz ko, ok, zakaj? In on reče, zaradi plavanja. In jaz ko, stari, a ni plavanje najbolj zdrav šport? Ja. Rekel, ja, to mi vsi rečejo. In on je profesionalno plaval in je rekel, ja, to se ne ve, tudi pride ful za zamikom. In je rekel, 15 let zatem sem mogel da zdaj rame operirati. Ja, sama veš, profesionalno plavanje je drugo, tudi profesionalni tenis. Itak. Ampak tudi plavanje, ker sem mislil, da tam pa res si ne moš nič narediti. Mislim, po moje, če rekreativno plavaš, je good. Ja, rekreativno je verjetno vse good. Jaz mislim, da tako cilj, če te longevity zanima, bi mogel biti, da redno menjuješ športe. Da imaš različne športe. Po mojem, tako, edino pravilo je tako, da ne ostaneš predolgo v enem športu, pa da nič ne greš na 100%. Ja, ker nabijaš na isto stvar, recimo, da skozi laufaš. Pa znucaš, znučaš eno stvar. In iste gibe. Ja, vse to. Jaz sem zdaj 1 mesec v naravi, pa v bistvu skoraj nič ne športam, hodim tam okrog. Pa pol imam te kroge, tam telovadne, pa se malo dvigujem, pa malo skleca in to je to. V flat dal, full over. A res? Ja. A ti imaš full visok strop, ne? Ja, in sem našel v bistvu, kako si jih lahko obesim in meni je najbolj sam viset. Ja. To mi je tako dobro. Zjutraj vstati, skočiti gor na kroge in sama viset dal. To mi je top. Pa dober je pol, kad dobiš boljši grip, na eno. Pa menjuješ. Ja. Da na eno visiš. Hodo. V bistvu ti vse to. Zdaj smo itak, ker smo toliko sedeči. Ja. To se vse seseda.
Mislim, jaz nisem toliko sedeč, ampak. Nisi? Res? Ne. Zelo malo delam na kompu. Mislim, sedim tako v lokalu, ampak na telefonu. Aha, to ne šteje. To nisi, Ja, ne, ker nisi tako. A, tako si? Ja. Zdaj čakam, da bo iPhone prišel, veš, Fold. dvojni. A bo? Ja, ba je zdaj, ko so CEO-ja zamenjali, si videl? To sem videl. Zdaj ta, ne vem, kako mu je ime, vsi bomo po mojem vsi vedeli čez par let, kako mu je ime. Ampak on je full inženir pa tako. In po moje bojo s to menjavo, da bo, zdaj, ko bo imel event, da bo nek velik, da ga bo on predstavil. Wow. Kao new era. Mislim, se je bilo veliko likov zdaj že, da to obstaja. Aha, tako so že kakšne fotke. Ja, sem Klemnu že pošiljal. Ja. Aha, in je kaj fold, kaj pol end screen? Ja, v bistvu je, takole je pač navaden, ja. Pa odpreš, pa imaš velik noter. Ama Samsung to ali Huawei? Ja, vsi imajo. Vsi. Sam meni je bil vedno deal breaker, zakaj nisem šel v to, zato ker sem gledal na YouTubeu, ta notranji screen je v bistvu full plastičen. In sem videl, da ga folk z nohtom popraska. Veš, ti tega ne moreš z nohtom popraskati, ti rabiš res eno... Ja, neke ključe. Ja, ne, niti ključe ne moreš, rabiš še tršo stvar. Da popraskaš, ja. Ne, ne moreš. Ključi. Ne. Odes. Dajmo probati. Ne. Nimam ključ. To na Janjeva imaš. Ne, vada lahko top. Ja, čez full Ja, čez full silo, ampak tako, da bi imel v žepu, to ne moreš. Res, ne. Ampak uno je pa plastika in to mi je pa res. Pa tudi feeling se dotika tiste plastike, ni isti. Pa ta usredna varianta, ki se vidi, je prelomana. Tako da jaz mislim, da Apple je itak toliko časa čakal, da ne bo teh težav. Me prav zanima, če bojo dal ven dejansko dobro stvar. Ampak, a ima tak use case, ki bi hotela imeti 2x večji ekran na mobitelu? Ja, USB za tipkanje. Za content se je kva. Za gledati. Ja, več ne, meni bi tudi Slack bil boljš. Ja. Pa tipkaš tako, a veš. Z večjo tipkovnico imaš. Da imaš del tipkovnice na levi strani, pa del na desni. Ja, ja, zanimivo. Ja, jaz sem od tega velikega iPhona nekaj časa, pa ne pogrešam veliko spacea na ekranu. No. Ker če imam itak skozi smeka sabo in odprem laptop, če kaj gledam, da grem pa na laptop. Ker mi smo še zadnja generacija, ki smo tukaj na laptopu, se mi zdi. Ja, tam je problem, ker si stak za veliko napravo. Klepr foldingu je pa glih to meni všeč, da včasih imaš tako, če pa želiš, pa lahko odpreš. In je v bistvu dual use. Po moje, da kakšen dizajn pogledaš, veš, v Figmi, tako, to so neki taki. Ja, ok. Sam ti imaš tudi verjetno skozi komp sabo. Ne? Niti ne. Okay. Ne, ti si dosti brez kompa, ne? Ti doma delaš v bistvu. Veliko doma. Ne greš tako nekam, pa se usedeš. To sploh ne morem. Ampak tako recimo... Zaradi hrupa. Ker greš za en vikend nekam, vzameš komp sabo? Zdaj ga prvič nisem. A res? Ja. In? Po zelo dolgem času. Super. Ja, ne, moj super. Ja, v firmi pa vse godi. Ne, če bi bilo pa tako, bi pa nekimi slabo delal. Ja, čakaj, ti imaš Era zdaj? Ne, tam malega Proja. To, kar imaš ti. Ej, to mi je bil pa full unlock. Tako, torba je toliko lažja. Ja. Pa, ko pridem, veš, v kakšen lokal, pa je mehna miza. Mislim, to je vse boljš z mehnim kompom. Sploh ne vem, kaj sem prej razmišljal, res. Sam jaz zdaj razmišljam, da bi šel na Era. Takrat si ti še več delal na kompu. Tako 5 let nazaj. Ja, pa dizajn sem, imel sem takrat, dizajne bom gledal, nimam dodatnega ekrana doma, zato rabim večji ekran, ampak napaka. Jaz mislim, da za naš job je zdaj Air. Ne, jaz bi imel malo več procesov. Se si kupiš ta hudega Aira, kje misliš, da ne bi... Slabše ima specifikacije. Kaj misliš, da ti na kompu delaš, kot ta hud? Ja, ne vem, kaj jaz svojo Figmo odprem, kaj je naša 600 megabajtov, pač mi že ta nalaga. Tisto bi bilo pa po moje pain. Ja, on bi pa rabo vzeti močnejšega Aira,
kar cenovno ne, pa ne zaradi cenovno, še pol lažje. Pol lažje, ja. Sam baterija je še malo slabša, a veš, ne. Mislim, da namesto 12 tudi je 10, tako da še vedno... Ja. Ne, to mi je zdaj perfect device, mi je ta mal MacBook Pro. Meni je bil, dokaj nisem Era zdaj primal, zdaj sem tako, jaz bi res lahko Era imel. Ker je pa res kot tanjši, nazgani, ker jaz skozi vse posod nesem komp sabo, tako. Ne vem, malo že iznavadil. Jaz sem lani šel v Grčijo, ali predlani z iPadom. Sploh nisem imel kompa sabo. iPad, ti si tudi fan iPada, ne? Ne. Ampak ti si imel iPada, ti si imel full hiter iPada. Do prvega sem imel. Te prvega. Ja, on je na ekonomski. Ja, on hodil zdaj. Takrat je bil še Steve Jobs živ. Steve Jobs. Ko sem imel bila na faks. To so časi Steve Jobsa, pa škrabe na Folka posluša tako, kdo je Steve Jobs? Ja. Ampak ja, on je takole ga imel in je hodil kaj en frajer. To so punce žvižgale. Punce so takole in tam iPada. Ja. Tega ne bomo fukali. Prečet ti se znama. On igra cel dan igrce, pa riše pod svojemu iPadu. Ja. Dober device je bil, dober. Res revolutionary takrat. Sem bil debel čisto, ne? Tista prvi. Ja, sem to, ko si prvič, ekran si držal v rokah. Ekran si držal v roki, ja, v bistvu to. To je bilo res tako nekaj zanimivo. No. Se je bolj gimmick bilo pol tako s časoma, ko si to več uporabljal. Ampak oni so itak takrat to reklamirali kot internet in your hands. A veš, da ti kao primaš spletno stran in jo držiš. In to mislim, da so zadeli. To je bilo... Najboljši browsing experience. Jaz sem... Da tako malo čačkaš po netu, pa bereš. Tako. To je najboljš, da si na kauču, pa imaš to v roki, to je res. To je najboljš, ja. Tako da zato sem veliko uporabljal. Tudi za igre. V bistvu sem Prince of Persia sem jaz na iPadu stari obrnil. Tisti iz 89, originalen. A port so naredili? Ja, in je bil fantastičen port. Pa se zdaj imaš kar GTA gor, San Andreas. Ja. Imaš vse te težko kategorne. Ampak recimo Prince of Persia je bil fantastičen špil za ta format. Naprave, ne. Drugač najboljše, in to je tudi Mark rekel, Civilization na iPadu. Ja, to... Ki si na kauču. In v bistvu ni nič kompleks, ali to je turn-based. Ti v bistvu narediš, pa rečeš naslednja. In ne rabiš biti hiter. Samo klikaš. In v bistvu klikaš. Ful dober, ja. In je ful dobra izkušnja, da si na kauču, zbereš se eno civilizacijo in greš. Ja. Ej, kaj pa Anthropic? A spremlja takaj? Ja, a sploh lahko spremljaš? A sploh ne spremljaš? A lahko ne spremljaš, a lahko dohajaš? Ne, to je pa insane. Mislim, da na mesec oni 10 milijard revenueja na leto dodajo. Ja, tako da so v 3 mesecih so šli z 10 na 30. Ja, to je nov, kako bi rekel, mega company tega desetletja v bistvu. Ampak, a vidva razumeta, a veš, ko se je to začel, je tako nek To misliš kaj? AI. Ker se je to meni OpenAI, ki je to začel, pa pol je Google, rekel, mislim, pa si hit videl, da je Google skočil noter, pa Microsoft, pa rekel OpenAI, pa tako. In pol se najde nek Anthropic, ki je tako... Ja, na začetku je bilo meni... Dario je bil v OpenAI. Tako, ampak poglej on za svoje, to pomeni, ti si bil tako, ali bo zmagal OpenAI, ki je bil prvi, mislim, prvi je bil Google, ampak prvi, ki je recimo šel mainstream s tem, ali bo Google, ki je najdlje to razvil, pa ima ful podatkov. Pa je bil še Microsoft zraven. Ali bo Microsoft, ki ima največ userjev, mislim, na Windowsih, pa bo pa je še X, pa Meta so še ne zraven. Tako. Ja, pa Amazon. Pa Amazon, ajde. Pa imaš pa še Kitajce. Ok, itak. Ampak, a veš, koliko je v bistvu... Ja, koliko nekih playerjev? Ja. In pa nek ta model, ki je delal za OpenAI, naredi svoj startup, ki je tako... Nima največ denarja, ni ta prvi, nima podatkov od prej. In kako je zdaj on naredil firmo, ki je v ospredju ta moment? Kaj? Po moje je cilj to, da so se oni osredotočili na en ozek use case. In to je skazal, da je
To je prvi use case, ki dejansko value prenaša iz vidika AI-ja, se pravi programiranje. Sam tudi zdaj njihov velocity, koliko dajo feature ven. Ampak vse je v tej niši. Če tako pogledaš, ne, veš, cloud design je tudi. Ja, to je res. Cloud code, cloud cowork je malo. Ja, v bistvu vse je za professional work. To je res, Medtem, ko OpenAI je šel pa full, s temi imidži takrat, pa so se vsi hecali. Ja, oni so šli mainstream AI. Se pravi, sinonim danes, ker v javnosti ti rečeš AI, je pač ChatGPT je še vedno, to je... Sigurno. To je household name. Po moje, če gremo zdaj na ulico, koliko misliš folka, da ve, kaj je Claude? Ne, mislim, po moje 5%. Ja, še manj, verjetno. Ampak so pa jih prehitela, ne, po revenju. Torej, to se to hitro dogaja, da splošna populacija, niti po moje na 24 ur, verjetno so govorili o OpenAI-ju, a ne? Kdaj? Tako. Anthropic, po moje, ni bila beseda izrečena na mainstream novicah. Ja, verjetno. Pa je v bistvu najhitrejša rastoča firma v zgodovini človeštva. Ja. Prehitro gre, ne, da bi se lahko vsi posinkali, kva se dogaja. To jaz mislim, da drži. Ampak, kaj veš, mogoče, ja, ne, to je res, to je zdaj ta hitrost, z nobenim drugim zgodovinskim obdobjem ne moreš tega primerjati. A sta videla ono? Ja, ker pri internetu si imel problem, ker to meni folk je prišel na internet, si je hiter začel spreminjati svoj, kaj je to, neki lifestyle pa navade zaradi interneta, samo počasi je šlo to, kako smo mi preklapljali ljudi na internet, pa najprej počasni internet. Zdaj pa smo imeli infrastrukturo, da imamo reči, ponarekovali vsi, ne še čisto vsi, ampak zelo velik del planeta ima zdaj internet. Ja, Android rabaš telefon, saj to ima skoraj vsi. Sej, skoraj. Ja. 5 milijard ljudi, po moje. In zdaj imaš infrastrukturo postavljeno, in zdaj iz danes na jutro lahko, zdaj pa res skoraj vsi imamo nek nov app, ki dela čudeže, ki dela to, ki je zdaj kar naenkrat mogoče to, kot če ni bilo. In ne samo to je toliko boljš, da ko enkrat to probaš, težko greš nazaj. To je tako, ko si prvič nekaj prek spleta naročil, pa je bilo to toliko boljši experience, je tako težko, da bi rekel, nikoli več ne bom prek spleta naročil. Tako bilo, tako bom jaz zdaj nakupoval. Ampak, a veš, pri spletnem nakupovanju ti nisi pa rekel, jaz ne bom nikoli več šel v trgovino. Ja, res je. Ker kaj greš še vedno iskati, ne? Tako. A veš, se kaj je tudi tako? Ne, ampak... Kak tekst bom tudi napisal še sam. Kakšen mail. Ja, kakšen mail. Ne, tako za nekaj resnega ne boš se nikoli več šlo, to brez AI. Tako da bi kjerkoli proces delovni, da bi še brez AI-ja vsak profesionalen poklic se ga bo AI dotaknil. In ena izmed najtežjih stvari za uporabnika danes, se mi zdi, a saj pred sebi to vidim, je zmožnost pozabiti vse, kar si... Pozabiti, kje so bile meje še en teden ali pa en mesec nazaj in biti pripravljen spet probati. Ja. To jaz vidim, da jaz moram zavestno, zdaj sem imel nek tak case, da sem bil tako, to ne je našlo. Ker sem že probal pred 3 meseci. 2 mesece nazaj, ChatGPT pa je čisto zabluzu. Ne, še enkrat probal. In v prvo je šlo, fuck. Ja, to je res. In to je na tedenski ravni zdaj. A veš, spet, dal sem v Google Stitch, sem dal noter naš page, pa sem se malo špilil, da mi je pomagal redesignati in sem prišel do zaključka, kje sem njegove meje. In 14 dni zatem pride Google, to pomeni Cloud Design in so to je verjetno isto. In dam podoben prompt not in 10krat boljši. In sem tako, spet nekaj sem mislil, da vem in če 14 dni to ni več relevantno, moram zbrisati, kar sem vedel in spet probati. In to bo napodno za folk. Mislim, to je že napodno za folk. Ja, če nisi not v tem, tako res potopljen, po moje te povosane. Ne veš več, kaj je možno, kaj bi si lahko olajšal, kaj bi si lahko izboljšal procese.
Ne moreš. Ti se boš mogel zdaj vsak dan zbuditi. A veš te delavnice, kad dela folk, ne? Kaj tako, grem na delavnico AI, pa je tako 8 mesecev mine. Ja, sej svem. Ti ne več, nič ne veš. No, kaj 8 mesecev? Zdaj smo bili na delavnici Stari, pred 8 mesecev. meseci. Tisto je že... Pa kaj 8 mesecev? No, tako pravim, da ima folk, nima vsake 2 tedne delavnice. Ja. Ampak že 4 je... Že 4 mesece se je zdaj ful spremenilo. Ja, to gre ful kontra človeški naravi, kad človek ima rad se nekaj nauči in hočeš to ustaljeno ponavljati, ker je to varno, a ne, da nekaj delaš tako, kot si včeraj delal. Nekaj novega delati je pa... Sej tako, vsake tok cajta, ne vem, kak imate vi film glede tega, tako vsake tok časa pomislim, koliko bi bilo fajn imeti firmo v neki industriji, ker in lahko 100 let delaš bolj kot ne isto. In res mesteraš, eno stvar delaš 100 let. Ker mi imamo zdaj firme... Kaj je primer 100 let isto? Po moje ne obstaja. 100 let. Ali pa, ok, 100 je malo veliko. Restauracija. Mogoče. Ja. Da je najbolj podobno. Se najstarejši biznis je na Japonskem, mislim, da je restauracija. Če ni hotel, mislim, da je. Aj, hotel, tako nekaj v hospitality imam. Ampak pomaš pa tako 20 let stare biznise, recimo v Sloveniji, veš, te neka industrija, ali pa tako že 30. Je tako kar precej na istinec. Sej, on kaj nota, da bi rekel, ne, mi smo tu spremenilec, ampak, ok. Tiskarna, ja. Mislim, ja. Veš, naši biznisi, veš, koliko recimo jaz zdaj poznam, vsi mi poznamo biznise, ki so bili 4 leta nazaj, on top of their game, tako the hottest companies, tako ful so rasli, zdaj pa vidiš, da malo ne šteka več, kam je svet šifnul in so tako out. Ja. Tako, nima več sploh prihodnosti. V 4 letih, v 2 letih. In naše firme imajo zdaj potencial hitro zrastiti, ampak napor, kaj je za nas ali pa za zaposlene teh firma, da bomo na mesečni ravni skrbeli, da bomo res sprejemali, da bomo top in da bomo sprejemali odločitve, ki so smiselne še vedno zdaj, potem, ko se je čez en mesec svet čist spet spremenil, je naporno. Jaz mislim, da prihaja, ne vem, me zanima, kaj vidno mislite, ampak da bo družbeno bo prišlo do enega ful velikega upora proti tej tehnologiji. Ja, takrat, ko se bo tega vsem dotaknil, ko se bo tehnologija dotaknila večjega kroga ljudi. Veš, ker zdaj mogoče je to tako v nekih professional svetu. Dajmo reči internetnih podjetjih. Ja. Tam, kjer je primarno to... Pa še tam je... Še tam gre dož počas. To zdaj z neki začetki. Ja, mi uporabljamo AI, to pomeni, da social media objave pišejo s ChatGPT-om. Tako. Ne. Tako. Mal je pa firm, kad tako neki agente skupaj dajo, pa avtomatizirajo procese. Mal. Ja. Ampak to, kaj si mislil, dotaknil, da bo izgubil službo? Ali? Tako? Ja, neenakost. Ko bo neenakost se še pospešeno večala. Ja, jaz mislim, da bo s časoma bo postalo jasno, da nekatera podjetja, ki so AI first, zdaj kako bomo to klasificirali? Verjetno tako, da sta 2 zaposlena, ampak output firme je pa za 100 zaposlenih, recimo, ne? Bo verjetno se bojo začeli neke težnje po temu, da se drugače tretira ta podjetja. Da rečeš, pač ti imaš... Če nimaš zaposlenih. Ja, ti imaš neko... Tle uporabljaš neko tehnologijo in... Ti pač printaš preveč denarja. Tebe moramo bolj obdavčiti. Tako da jaz mislim, da vsaj v Evropi po mojem bojo neke težje, da bo nek AI tax. In pol se bo verjetno šlo o tem, a si ti AI firma. In pa se bo pa zmišljalo, ne, se mi nismo, mi imamo sam 20%. A misliš? Jaz mislim, da lahko definiraš revenue na zaposlenega. In če je ful visoka, veš, da imaš ti ful mal zaposlenih, lahko to tako definiraš, koliko si avtomatiziral. Jaz mislim, da bi to čisto na drugi strani. Pač za vsak kredit, ki ga ti ponucaš, boš dal pa centov nekaj davka. Tako bo, na tej strani. Za vsak token, misliš? Tako. Na token. Verjetno, Zdaj boš imel neko definicijo,
In pa se bo trgoval z AI kuponi. Ja. Ja, sej, če AI uničuje zemljo. Ne? Ja. Ne, sigurno zaradi data centra. Ja, sigurno bojo neke take. To po moje bi bili zelo naivni, če bi rekli, ma ne, se ne bo nič tako. Po moje moraš gledati v to smer in ne smete to presenetiti, kaj se bo zgodilo. Da boš ti rekel, to sem pa kar presenečen. To je res. A veš, kdo bo tle presenečen? Regulatorji bo presenečeni, kako bo oni začeli pogovore o tem. Ja, bojo videli, mi smo ful prepozni. Bože, to veš, bo vsak dan firme, ki so šle iz nič na milijardo. Ja, pa firme, ki bojo imele robote, veš. Ja, se to je, ko boš pa zdaj združil AI z robotiko. Ko boš ti imel cel, ne vem, skladišče, ko boš imel celo logistiko, ko boš imel, par ljudi, ostalo bo pa neki agenti, pa roboti, bo folk tako, kaj pa zdaj? To moramo ustaviti, ne? Ja. Ker se mi zdi, da tako, veš, če pogledate 200 stoletje Amerike ali pa lestvico najbogatejših, ko se je začela ta računalniška revolucija, ne? Pa veš, Bill Gates je tak lep primer. Ne? On je ful obogatel, ker je prodajal software. In ti, ko prodajaš software... Ali pa Larry Ellison, je isto. Ja. Tako, Oracle, ja. Čeprav Bill Gates je res tako, ful časa je bil najbogatejši, on je bil zmagovalec te revolucije takrat in oni so na disku prodajali neko vrednost. Ne? In to je bilo prvič v zgodovini, da si ti digitalno stvar masovno prodajal. Z nič stroška, skoraj nič skladišča. In v bistvu je obogatel zelo hitro, zelo velik. No in potem je naslednja faza, kjer gre vse v digitalno. Imaš Jeff Bezosa. Elon Musk je malo drugačen, ker je šel v fizične aspekte, a ne? Ampak je tudi njegova prva obogatitev je digitalna. Ja, to je res, ja. Pomaš pa Mark Zuckerberg, imaš social revolution, ne? In v bistvu to vemo, da se dogaja, da folk ne mara v bistvu, da se tok bogatstva zgrinja na top 1%, top 1 promil ali kako to. Zdaj pa mislim, da z AI-om se bo pa to začelo dogajati, da bo vse to, kar smo videli do zdaj, krat 100 v hitrosti in v masi kapitala, ki se bo zgrinil k določenim posameznikom. Ja, ampak tudi mislim, da tudi nam trem, zato ker smo v temu, mogoče ne v takih razsežnostih, ampak tisti, ki štekajo to tehnologijo, bojo ful dodane vrednosti ustvarjali. Ja, in unika ne bojo, bo rekel, to ni prav. In to se bomo mogli družbeno nekako mi zmeniti, kaj bomo zdaj naredili. Mislim, da je izraz od Varoufakisa, da to je obdobje tehnofeudalizma. Tehnofeudalizem, ker imajo oni podatki, a ne? Ja. In v bistvu s podatki ne dela še več mouta, ne, dobiš. Ja, mislim, zanimivo bo. Sam je pa res, da veš, Anthropic je firma, ki ni obstajala pred 4 leti. Tako da vsak ima nekak... Ja, vedno se menjajo. Mislim, ni Google zdaj kar avtomatsko zmagal. Ja. To je res, to je res. To malo gre kontra njegovi, veš, ne, tezi. Ja. A ti še vedno misliš, da bo Google prišel ven kot zmagovalec? Ja. Jaz mislim, da Google. Pa misliš tudi, da bo tako en jasen zmagovalec, kot je Microsoft bil za operacijske sisteme, da bo tudi za, da boš imel neko firmo, ki ima... Mislim, po moje bo prišlo do, kako se reče, konsolidacije. Ja. Da se bojo združevali. Ja. Aha, po moje, a veš, po moje bo na neki točki bo tako, ne vem, grozijo nam zdaj neki kitajski modeli, za prevlado se moramo zdaj združiti. Ali pa saj imeti neko strateško partnerstvo. Po moje bo tukaj prišlo do tega, da bo nek ta zahodni model, se pravi, prva delitev bo ta zahod-vzhod, druga bo pa verjeten open source, closed source. Ne? Ampak te, ki bojo imeli closed, bojo verjeten tudi imeli veliko več infrastrukture. Veš, ali
ali bojo pa recimo v Ameriki tako, kot so takrat posegali v Standard Oil, ne? Ko so ga razbili na manjše dele. Vse lani so hoteli Google razbiti. A sta ga spremljala to? To sem sam bežno. So rekli, da imajo monopol z vidika searcha, pa browserja, pa YouTubea, pa to, in da bi razbili YouTube na svojo firmo, Chrome na svojo firmo. In v bistvu je izpadlo zdaj tako, v pol leta ali pa v enem letu im je ChatGPT ful velik delež marketa searcha pobral, ne? Ja, veš, vse folk pač ne. In v bistvu tudi, veš, če ti rečeš, ta ima preveč moči, čez pol leta se to spremeni, ker svet je toliko rapiden, ne? In te zakoni pa birokrati po moje ne štekajo tega, da je toliko dinamičen svet, ne? Pa neka a veš, pa govorijo, OpenAI je zmagal. Evo ga, zdaj Anthropic, ki ga folk sploh ni slišal za njega. Pa zdaj po moje čez 2 leti bo mogoče ena firma, ki zdaj sploh ni na radarju našem. To, da svet je ful dinamičen. A Manus je kitajski? To pa ne vem, ampak to je Meta kupla, ne? Meta jih je kupla, pa ne vem, oni so bili kitajski, pa so bili Kitajci, ne? V gibu bi da ne, ampak ne vem. Kje je zdaj tak najbolj znan kitajski model? Jaz DeepSeek, po moje. Znan je DeepSeek, ampak najboljši so pa ta Minimax. Kaj pa ta Qwen ali kaj je? Qwen od Alibabe. Tako da so kar eni 3-4 so tako dobri. DeepSeek ni tako takrat je bil boom, ampak ostali so. Ampak mi v produkciji, ki to uporabljamo, to lahko sam povem, ne. Glih zdaj je DeepSeek prišel ven in tako na papirju, na benchmarkih, amazing, full pocen. In mi ga damo gor za neke oske teske, recimo, kad ti narediš svojo pripravo na test, da ti zdefinira naslov tega. No in jaz včeraj testiram na naši produkciji, si naredim pač neko biologijo in mi da naslov tega bi mogla biti, ne vem, biologija 1 ali pa biologija in zgradba celice. Tako, kaj je bilo prej. Zdaj pa, pripravil vam bom naslov. In jaz kodaj fuknemo to stran, stari, te Kitajce, stari. Na papirju zgleda cool, ampak v praksi je pa tako stupid as fuck. Si telefoniral v Peking, fantje. Dajte se malo potruditi. Tole pa ni za kamero. Ne, ampak to prej, ki si rekel, če mislim, da bo po moje... Špari si vodo. Po moje bo... Zaprl pikce. Ne vem. Po moje bo... Še 10 minut pa smo. Po moje bo po moje bo prevladal enostavno zaradi tega, ker se bo verjetno dogajalo to, da bojo te podatki, a veš, skozi, pa dogajali se bojo hacki, pa tako vse bo enkrat out in the open. Tudi zdaj je že... vsi bo imeli iste podatke. Vsi bo imeli vse, Vsi bo imeli vse. In pa bo samo verjetno vprašanje... Kam imel več kompjuta? Kdo bo to verjetno podatke, zajel. Anthropic že ima verjetno zdaj podobne podatke, kot pa Google. Ja, oboji imajo isti internet, ne? Se pravi, to imajo, ampak gre se, zdaj jih trenirajo sintetičnimi podatki. Se pravi, da model ustvarja novo vsebino za treniranje drugega modela. Imel si zdaj pa film, ki so full hitro poskalali, ki so imeli ljudi, ki so delali data labeling. Ja, vse to je tako, ki so ga v Meto Wang... ki so ga zdaj tudi odpustili. Ne, a res? Ja, oni so plačali par milijard za to. Scale AI, A Scale AI se reče njihovo. Oni so data labeling. Janga, mislim, on tako, ki so ga odpustili, ki so mu dali ne vem koliko keša, zdaj so ga pa že odpustili. Te novice nisem videl, ampak ja. Če to ta model. Kaj si hotel reči za data labeling? Ja, da zdaj sem videl že 2 primera firm, ki so full poskalali, v bistvu, ki jim je uspel dobiti maso
ena je angleška firma, ki so, če sem prav razumel, bili tako kot nek študentski servis prej, pa so šli pač fokusirano na, se mi reče, handshake, mislim, da je to handshake, in so šli fokusirano na data labeling, kar pomeni nešteto ljudi, ki imajo neko, ki vse imajo neko izobrazbo. Mislim, da je to zdaj bil kader, ki so ga predvsem oni iskali, in potem pač so šli čez tok pa tok. Sploh si ne predstavljam čisto, kako ta data labeling zgleda. To verjetno dobiš pač nek set vprašanj in ti probaš AI-jo razumeti in kaj je gor in verjetno ga tudi ocenjuješ, da je nekaj zgenerira in ti si Vem tako... za slike, kako se dela data labeling, za recimo samovozeče avtomobile. Ti imaš full screenshotov, ki so prišli, recimo Tesla, ki se voz skozi video snema in to so frame. In zdaj imaš ti to full podatkov, to je res full. In ljudje morajo reči, to je semafor, to je mačka. Zato ker mačka na cesti je v toliko različnih situacijah in labelaš v bistvu situacije pa predmete. In pol to oni učijo naprej, ta AI, da zna boljš prepoznavati stvari. Za podatke pa ne vem. Mogoče je to smisel, je to dobro. Verjetno dosti tudi, da ocenjuješ, čisto je pač smiseln output, ki ga je dal, to ni... Ali pa ti v bistvu to, kar delajo, ko model natrenirajo, pol je pa še nova faza, se reče reinforcement learning. Kaj ti da A pa B. A pa B, pa lahko ti rečeš, B mi je boljša. In to narediš milijardokrat, in se model še malo izboljša. Okay. AI, zanimivo, po mojem, tako naslednjih 10 let. Jaz sem v bistvu full excited, pa čist me je potegnilo to noter, ampak z vidika družbe pa vidim že v Ameriki neke zametke tega, da bojo demonstracije, da bojo rekli ne data centrov postavljati, proti smo temu. In jaz mislim, da je to zaradi tega, ker, ko smo že govorili o Samu Altmanu, pa tudi Darijo, pač fucking nekarizmatični geeki, ki jim folk ne zaupa. Ja, veš. Sam Altman pride na nek podcast, pač on bi mogel nehati hoditi na podcaste, ne vem. Ko folk to vidi, veš, je tako, jaz temu ne zaupam modelu. Kaj, zdaj spet bila kakšna scena? Ne, sem tako, čuden tip je, Po moje se večina folka ne postovedi s temi geeki, ker so pač čudni ljudje, ful so pametni in po moje večina folka reče, jaz ne bi njemu dal moči, da definira, kako bomo mi živeli v prihodnosti. Ja, to je en set ljudi. Zelo... To je en segment ljudi. Sem pa Darijo. Ne, kad tako misel, Jaz mislim, da večina. Dečko. Ti sam piči. To je res, sam govorim o masi. Se je zgubil ta nek... Veš, to, kaj je Steve Jobs imel, je bil nek les, kako je on znal masi neki pokazati, navdušiti. Ja, sama veš, čist drugače, če ti rečeš, stari... Pozabiti te kasete, pa CD-je. Ti boš zdaj imel 1000 komadov v žepu, je folk tako. Hey, you are a genius, dej. Ti moraš imeti toliko emotional intelligence, da znaš predstaviti. Ampak to je zdaj neka druga stvar. Veš, pa mi živimo, veš, to, kad ti delaš za job, no jaz sem zaredil neki, ki bo to delal na mestu tebe. Ja, ali pa Darijo, ki reče, svet bo uničil naš model. Strašijo, a veš, oni marketing uporabljajo tako, da strašijo. In pa je tako, ni čuden, da je folk proti, če ti strašiš, glede tega, kar ti delaš. Ja, mogel bi biti ful več. Boljši PR bi rabo AI. To je res. To govorim in jaz mislim, da se bo to stopnjeval in zdaj se začenja. In to bomo tudi mi, to sem jaz tebi že pred 2 leti rekel, da mi moramo biti pripravljeni na svet, ki se bo folk ful obrnil proti tej tehnologiji. In bo vse, kar ima AI zraven, bo bad. Jaz mislim, da ne vem, če je to več kot 50% ljudi, ampak bo pa ta krog ljudi rasto.
Pa glasen bo bil. Pa zelo bo glasen. Protest. Zelo bo glasen, ja, res je. Ja. Samo bomo pa videli tudi, kaj bojo pa dobre stvari, ne? Verjetno medicina je tako pred stoletje bo. Ja. Veš, farmacija, medicina. Ja. Šolstvo. By the way. Ja. Ja, se to so klasične. Ampak rabili bi več te promocije teh pozitivnih stvari, pa da bi neki ljudje to počeli tako. Ampak sem vesel, da je naša generacija nekaj dobila, ker jaz sem bil tako, premladi smo bili, da bi znali zajahati internet, premalo denarja smo imeli, da bi zalili ful denarja v Bitcoin, ki je bil cajt. Ali pa mobile revolucije smo bili tudi premladi. Ja, premladi, neizkušeni in sem bil tako, kaj bo, ko bomo mi redi za nekaj. In zdaj imamo tako, the biggest opportunity of the, to je res, ever. Za milenice je to. Večje kot internet. Ja, večje kot internet. To imam jaz konstantno. To, kar si ti zdaj rekel, imam jaz kos v glavi. To je naš čas. To je naša era, da naredimo nekaj dobrega. Ja, tako. Imamo glih nekaj izkušenj, pa glih še malo energije za nekaj narediti. Ja, tako ima feeling. Let's do it. Pa glih mogoče toliko zmožnosti, da nas ne prehiti že tako izdeno. Da lahko dohajamo, približno. Jaz mislim, da je perfekt. Sej, veš, da si ti 35 let star, nisi prvič videl biznisa, nisi prvič v sejni sobi, ni prvi projekt. Ja. To je, po moje, sweet spot. Ja. Z vidika energije, pa če si 45, je že malo težje, da res malo pa ne moraš 10 ur na dan noter, ker pač mi še mogoče šladamo. Tako da to je sweet spot, po moje, vsega. Zato smo se rodili mi, Ja, pa to ne bo NFT, ker bo zdaj še eno leto, to bo... Ja. Jaz mislim, da tudi naši otroci bo imeli še nek opportunity znotraj tega, tako kot za internet. Ja, pač, internet je tudi, še pod 25 letih še vedno. Mislim, po mojem si zdaj niti predstavljati ne moreš, ker... Ne, itak. Več kot za 6 mesecev naprej, sploh brez veze razmišljati. To je zdaj vse samo odvisno od neke fantazije. Kaj boš ti si fantazijal? Lahko rečemo, da je manjša verjetnost, da bomo razočarani, da bomo rekli čez 5 let, samo tako smo napredovali. Je v bistvu, koliko si nahajpan v glavi, lahko si razočaran. A veš, eni govorijo, ker se pogovarjam, roboti bojo zdaj že hodili po mojemu fletu čez 3 leta. A še eni so čist. Robotika, ja, ampak glede, kaj bo AI zmogel, bi se rekel, da povprečen človek danes ne cilja dovolj visoko, čez 5 let, kaj se bo AI zmožen. Ja, Dario Amodej ima en izraz za to, on reče country of geniuses in a data center, se pravi, cela država genijev, ki živijo v data centru in ti jim daš eno nalogo, da bo tako izgledalo. In zdaj lahko ta naloga pomeni, Alzheimerjeva bolezen, in oni rečejo, daj nam 1 mesec časa. In 1 mesec te agenti, a veš, tudi nam reče, rabimo ta eksperiment, dajte nam ta eksperiment v fizičnem svetu narediti, dajte nam to, rabimo te podatke, ne? In v bistvu pozdravijo Alzheimerjevo v 1 mesecu, ne? In pa greš lahko na vse probleme, ki jih kot človeštvo čutimo, da so problemi, in rečeš telim genijem, dajte to rešiti, ne? In to se mi zdi, to je znanstvena fantastika, ampak v roku 10 let, če sem konzervativen, jaz mislim, da je čisto možno. Čisto možno. In to, kakšne ima implikacije, noben si ne predstavlja. Noben si ne predstavlja. Ja, bom pa skozi jihati prepozni, ko bomo iskali ukrepe, ko se bo to hit zgodilo. Ko bo malo kazalo, da jih res nujno rabimo, se bo nekdo začel resnost, vse se že pogovarja, sam temu reči, da se še nič kaj zares ne zgodi. Sam nočeš pa, da na zalogo delajo. Ja, ne, itak. Birokratske uvire. Ja, ne, itak, to pa. Kaj Kitajcih ne bojo, a ne, in zdaj... Ja. No, kaj pa mislite, a bo Musk uspel dohiteti OpenAI pa Anthropic pa Google? Ja, on je zdaj itak naredil tako rošado mal v XAI-ju. Ja. Je napisal zanč na X, da je narobe zastavil XAI firmo in da bo zdaj na novo postavil. To nisem zasledil. Ja. Da so šli z napačnimi stvarmi.
Tako da, sploh da nek direktor to prizna javno, to se zelo redko zgodi. Jaz je mogel, ker so šli, ker ekipa šla stran, tako da... Aha. Ja, ok. Ampak ja, jaz ne bi njega odpisal. Ne bi pa stavil na njega. Tako da bi rekel, ja, on bo pa prehitel. Jaz mislim, da ne. Da ne? Ne. A res? Ne se on tam na Teslo pa SpaceX. Ja, pa se je on zapela leme za Optimus robota. Što se vse povezuje. Pa vse, tudi za Teslo. Ja. Ne vem, če je lahko to njegov fokus zdaj. Ker po moje kle ne moreš to tako malo na pol. Ja, tudi zanimivo bo videti, kaj se v to tožbo zgodilo. To se zdaj nekaj že začenja, se je že začelo. Ja, Sam Altman pa Elon Musk. Se OpenAI pa Elon Musk, ja. Kjer je dinamično, dinamično. Ampak se je verjetno, veš, če bi zdaj se mi preslikali, ne vem, 50 let nazaj je bilo pa takrat nekaj drugega. Sam ti si zdaj, ti ne veš tega zgodovinskega konteksta od takrat, so pa verjetno isto govorili. Kaj? A veš, ja ne vem, Silicon Valley, čak 50 let nazaj je bilo 70. Ja, recimo 70. Je verjetno isto bilo ful dinamično, a veš, a bojo računalniki, ne bojo računalniki. Ne, dinamično je bilo, sam ne moreš reči, da se je pa toliko hit spremenjalo, kot se zdaj. Ne, to hit se ni spremenjalo, ampak vseeno... Da si ti sploh računalnik dal ljudem domov, to je ratal desetletje, 2. Ja, ampak konc 70... Zdaj pa, ko je Jani rekel, update pride Opus 4.7, jaz ga imam takoj. No, itak, ampak sam na to se opiram, ker rečemo, kjeri časi, verjetno je vsak čas je pač bil zanimiv, če si vedel, kaj se dogaja. Sploh, če si bil zraven. Ja, zraven. Zdaj, če hočeš, si lahko zraven. Si lahko bližje spremljanju, kot če si ti živel v Ljubljani in se v Silicon Valleyju nekaj dogajalo, ti si čez 2 leti v časopisu en delček neke novice lahko zasledil. Zdaj pa lahko malo spremljaš. Mislim, dejansko te modeli twitajo. Ja, pa probaš, pa zgradiš nekaj. Tako. Tako da nisi v enem popodnevu zgradiš nekaj, ne? Ja. To prej ni bilo možno. Ne? Ja. To je res. Ti si čakal, ali si mogel iti v Italijo po Commodore, pa, a veš te zgodbe, kaj so. Pa jaz sem ga čakal, pa sem ga šel iskat v Ameriko in pa sem doma šraufal. Danes pa nekdo zdaj to posluša, se usede, odpre, ne vem, Claude, pa sprogramira. Glavni inženir bo naslednji dan šel na 4-urni podcast, ki bo 4 ure govoril, kako oni razmišljajo. Ja, še daš neke stvari, ki nisi zraven, da točno veš. A ja, da imaš dostop do teh ljudi, tudi to, ki gradijo. Pa ne razmišljajo, pa kaj se dogaja. Sej, to se jaz strinjam, se pravi, hitrost sprememb nikoli ni bila toliko visoka, kot je zdaj, ampak sam to pravim, da konc 70-ih je verjetno isto, ni bila mentaliteta, zdaj naslednjih 15 let bo pa vse isto. So rekli, vse bo konc sveta bo, v 80-ih bo konc sveta, to, a veš, cyberpunk, ne vem, različne literarne zvrsti, muska, elektronska muska, to vse bo, po moje, če bi bral neke take članke, kritične iz tistega časa, bi se verjetno folk isto pogovarjal. To se pa 10 let je, toliko se spreminja. Zdaj sem imel 2 gospe, ena je egiptologinja, ena se pa ukvarja z starimi civilizacijami te Mezopotamije. In sem imel pač tako prvo eno, prvo drugo in v bistvu ta poljedelska revolucija, tudi sicer se je ful raztegnjena in ona rekla, v zgodovini nikoli ni tako. A veš, mi predalčkamo stvari, to je neandertalc, to je homo erectus, to je to. Ali pa takrat se je začela poljedelska revolucija, takrat je bilo to. Ampak to je bilo različno po različnih območjih, pa ful raztegnjeno. Ti se nisi enkrat rodil, zdaj sem pa jaz v poljedelski revoluciji. Pač mogoče je padlo pal semen, pa 2 generaciji so minle, pa je rekel, da bomo malo večji vrtek naredil, pa tako. Tako da to je treba se zavedati, kako je to gradual, gradual. In vsak ima pa ta občutek, zdaj bo pa vse drugače.
ampak to se počasi odvija. Kaj si lih te omenil, egiptologinja, pa to. A se spomniš, ko smo imeli na JES enkrat, ti si organiziral, je prišel en profesor. Stoicizma. Ja, to, se spomniš tistega eventa. No, on je takrat, ne vem, kdo ga je vprašal, kaj bi priporočil kot literaturo za pač staro grško filozofijo. In je rekel zbirka Zgodovina antične filozofije. 5 knjig. In to sem si jaz zapisal in sem imel pač skozi to nekje. Tako v glavi, to si moram enkrat kupiti. Kdo pa je napisal to? Giovanni Reale, mislim, da je avtor. Ta zbirka je v slovenščino prevedena. In to sem jaz tako imel na neki wishlisti par let zdaj in sem bil tako, pa se enkrat bo cajt, ne. No in zdaj sem... Kaj, za branje? Za branje. Za nakup. Za branje. Za nakup in potem branje, ja. No in jaz sem se zdaj odločil. In to knjigo sem jaz enkrat pred leti sem videl, mislim, da v Mladinski, da so imeli eno še, a veš. Ampak je bila zbirka takrat, ne vem, je bila 100 € in sem bil tako, manj zdaj 100 € dal za te knjige. In nisem, ne, takrat kupil. No in zdaj pred, ne vem, par meseci nazaj sem pa rekel, ajde, bom jaz zdaj to kupil in grem in posod razprodan. Hodam malo po teh knjigarnah in meni rečejo, ja, to je konc, to je pač, ne bo ponatisa, ne. Kar je bilo, je bilo. Jaz tako, pisem, zdaj to moram nekje dobiti. In tako, mineva čas, minevajo tedni, meseci, jaz to občasno na bolhi iščem, ne moreš tega dobiti. No in pa sem se Janja spomnil, ne, kao vedno reče, če bi to bil res problem, bi ti to res rešil. Sem rekel, zdaj bom pa jaz... In to je postal res problem. In to je bil res problem. Sem rekel, smo to zdaj rešili, stari. In sem se zjutraj in sem pisal po mojem 20. antikvariatom, po Ljubljani, Celje, Maribor, po celi Sloveniji. Če imajo to, jaz to iščem, pripravljen sem ful plačati, dajte pogledati. Začnejo maili leteti, nimamo. In mi pošle, imamo vseh 5 knjig, cena je taka, jaz takoj odpišem isto minuto. Danes pridem iskat, shranite mi. Da te navo en prehitev. Da me navo en prehitev, stari. Kaj je 100 folka to zdaj kupuje? In to mi je prav polepšal dan takrat. Pa so stare bile, niso bile nove? Ful lepo ohranjene. A so not v kakšni... Ja, v taki škatli. In sem bil to vesel. Končno sem zdaj dobil to. Sem rekel, zdaj moram pa začeti z tem opusom. To je pač ful strani, ne? Da grem to čez. Ker je ta profesor je takrat rekel, da to je tako najbolj strukturirano, pa tako, ker vedno sem si tako želel... Kaj je zgodovina antične filozofije? Tako. In greš v bistvu čez celo pač to staro grško. In vedno sem si to želel, ampak tako iz različnih koncev sem tako dobival, pa začni Platona, pa začni to, pa to preber. Jaz sem si vedno tako hotel predstavljati, da bi jaz to imel ful strukturirano, tako da je kronološko, pa da je dobra v bistvu, da je dober pisec, in ta zbirka je res ima dobre ocene in sem bil ful vesel, da sem to dobil. Tako da bil je čas za nakup, zdaj pa bo čas za branje. Koliko pa si plačal? 100 € sem dal. Ja. Čakaj, to sem hotel povedati, pa še Mora se sklepno zmeniti, da posnameš en tak dolg podcast za idejo obnovo, tako 8-odna obnova. 16 ur. Za vsako knjigo. Ne, za vsako knjigo. 5 ur, 5x8. Ta je bila dobra. Ja, lahko imaš, ko boš predeloval, si deli zapiske. Pa se pol pogovarjam. Pa s ChatGPT-om, pa to si uredil vse svoje zapiske. In pol se usedeš in greva, in ti meni daš te zapiske in jaz te v bistvu... Dobro, to bi bilo lahko ena prav serija. Serija. Jaz sem bral History of Western Philosophy, William Durant, tudi 800 strani. Je pa v bistvu na isti način, če te bo kdaj zanimal, sam da se ne ustava on pri starogrški filozofiji, ampak gre cela zahodna. In v bistvu gre od začetka filozofije,
pa pol čez vsa obdobja do Donasa, ne. Ka pa ima še Voltera, pa te v 20. stoletju, ne, filozofe, ki so bili tudi ful vplivni. Ne. Ja. Tako da je lep pregled vsega. Ne. Ja. Ampak to je res tako, za nekje v Toskani na bazenu. Pa da imaš še en mesec. In nimaš nič. Laptop si doma pozabil. Ja, nimaš interneta. Ja. In v Pa bistvu še žensko si doma pusto. Ne, to pa ne. To spada v to. Aha, spada. A pa imaš pol čas to prebrati, ker to moš kar disciplinirano. Ja, takrat, ko je vroče, ko si na bazenu, pač ti bereš. Ja. Koliko misliš, da je da za celo zbirko? Ja, po mojem to je kuk. A veš, mislim, zdaj, če bi bral, je verjetno nek... Ja, kako ti to bereš, ampak če se pa zdaj ti poglobiš, pa pol, ne vem, raziskuješ, nekaj pa razmišljaš. En life, en pa pol. Je pa life, po moje. Drugač, ful bilo dobro tako stvar, a si že začel brati? Ne. Aha. Tale Karpati je imel en video na YouTubu, kako on knjige bere. In je bilo ful zanimivo, ker je v bistvu je rekel, jaz preberem poglavje normalno, pol poslikam celo poglavje in dam ChatGPT-ju, in ima ful dober prompt, jaz sem glih kar to poglavje prebral, in imaš v bistvu enega ful pametnega sogovornika, ki gre sta čez poglavje čez, kaj si se naučil, kaj si se nisi. Ali pa če ti kaj ni jasen, kakšen stavek, ga slikaš, pa rečeš, da mi to malo razšir, da mi malo več konteksta. In je v bistvu ful bolj dinamično branje, kot smo ga do zdaj poznali čez zgodovino. To je ja, in sploh za tako, po moje, vrsto... Moramo ful znanja vse noter. O tem, a ne? Ja, itak. No, in v bistvu daka bolj interaktivno, več si bolj zapomnil, bolj poglobljeno greš čez tekst. Ja, sigurno, ja. Ja, tako da moram si za to vzeti čas. Mislim, Zdaj drugač berem še vedno, sicer sem že pri koncu, Prva bitnost. Si bral to? Nisem bral, ampak me jo imam, ki mi jo je prinesel. Imel si avtorja, sem imel na... se pravi, Prva bitnost je pa knjiga o igrah in o zgodovini. Se pravi, začne se v bistvu z... fliperji, se pravi s temi arkadami, ki so bile v Ameriki 100 let nazaj. Ni digitalno, ne? Ni digitalno, nek analogen device, ki so ga imeli v barih, v hotelih, pač v nekih prostorih. In veš, kaj je recimo zanimivo? Da takrat so oni mogli dokazati s temi napravami, da to ni gambling. Ker recimo, na začetku recimo, so te naprave bile zelo preproste. To so bili neki taki stroji primitivni, ti si nekaj naredil in tam se je nekaj zgodil. In s tem se je folk zabaval, to je pač nek zabavni avtomat. In to, da je fliper nastal, se je en spomnil, da to bo kao, s tem bojo oni dokazali, da to ni gambling, da imaš ti nek vpliv. Aha. Čeprav vedno je na konc žogca, ki si ti pač... Ja, lahko ti tako pade, tako, da pač, nek probability je, da ne moraš. Ampak s tem so se temu ognali in to je ful, te Marjance se reče slovensko, te fliperji, so ratali zelo popularni. Marjance se reče. Marjance, ja. Gre malo na Marjance igrati. Ja, mislim, da je Gračnar ful fan. Ja, res? Ja. In to je bilo pol v teh arkadah, no pol pa taka prva res tako mega korporacija na tem področju je bila pa Atari v 70-ih, 80-ih, ki so pa delali, ki so pa pol sprogramirali pač te digitalne, dajmo reči, fliperje, ne? In intermezzo, na Netflixu imaš o igrcah dokumentarno serijo. Ja, nimam Netflixa. No, raj berem. Ne, ni isti kontent, zato ker grejo čez Atari, pa pol Nintendo, pa tako njihove najbolj... No, in vse te zgodbe, sneti je ful dobro, Sergej, hvala, je ful dobro... Sergej, hvala ti. Ja, Sergej, hvala. Je ful dobro v bistvu popisu. To je neko tako, res v slovenščini, ne vem, če obstaja kakšno drugo literarno delo, ki bi tako
je šlo kronološko res čez to zgodovino tega medija. In ful priporočam vsem, ki jih to zanima in res tako prav zabavam se, ko to berem, ker ful je tudi zgodb. Pa slik je ful not. Ful je slik. Ja, taka slikanica je. Pa tako zgodb, ker to so res bili taki pionirski časi. Ne. Ker na začetku je tudi bilo, neko obdobje te zametka, v bistvu te industrije, ki so res lahko posamezniki, kot recimo ta Jordan Mechner, ki je naredil Prince of Persia. Enostavne so bile igre. Ne? Enostavne, ampak v bistvu igre so bile enostavne, če jih primerjaš z današnjimi. Produkcija je bila enostavna. Produkcija je bila enostavna, ampak super kompleksne zaradi tega, ker so mogle laufati na ful slabi, v bistvu na ful slabem hardveru. In not je opisanih veliko nekih akrobacij, ki so jih mogli te programeri takrat, ki so mogli hackati, Kaj je on tako, on je rekel, jaz sem imel, ne vem, tam 8 bitov, 8 megabitov na voljo. Ne vem, tam neki, da se pa neka animacija zdaj zgodi, mi je pa pobral 3/4 tega. Kako sem jaz zdaj, in sem pol tam en teden se ukvarjal, kako naj to zdaj nekako drugače naredim in tako. In prav za Prince of Persia, mislim, da je ena fora bila, ko so oni ugotovili, kaj je on hotel narediti, v bistvu neki odsev v ogledalu in da pa ti skočiš v to ogledalo in da se ta tvoj lik po nek razcep. Tako v bistvu zamislil si je v zgodbi, kaj bi se moglo zgoditi, ampak je bil omejen, da to ne moreš narediti. Ne? In je tam malo spraševal neke te programerske kolege, so mu vsi, to ne moreš. In pol je on ugotovil, da ta, kaj je že bil, ne Commodore, ampak Spectrum, da ima neko foro v tem čipu, da lahko nekaj ti narediš, ne spomnim se zdaj več točno kako, ampak tako neko akrobacijo programersko se je izmislilo. In takih prijemov so mogli te pionirski programeri teh iger, so se mogli skozi izmišljati. In to brati je tako res tako navdihujoče v bistvu, kakšni so bili to res pioniri takrat. In pa imaš pa, se pravi, to je bil nek vzpon teh, se reče, domačih programerjev, ki so lahko in pa so dali glas v časopis in pošiljali te igre. Pol je še itak ta cela zgodba, kako je bilo to v Jugoslaviji, ker nisi smel v bistvu računalnika. Niso smeli prodajati. Lahko si ga zdaj posedoval, ampak kako si ga dobil, pa je bila druga zgodba. In Jonas, recimo, je bil znan, da je to tihotapu. On je bil hiter o tem. In pol tako razmišljaš, to je bilo pa njihova doba. Te, ki so takrat bili tako v začetek 80-ih. Ta računalniška, prihajajo računalniki in čist hardware. Pa Jonas je bil hiter tudi na internetu. Ja, on je bil ful na internetu, hiter. In te zgodbe so res zanimive. Tako da eno je vzpon teh domačih programerjev, pa imaš pa na drugi strani te, ki zavohajo, da nekdo ti mora pomagati to distribuirati, in pol nastanejo založniki, pa se nekateri, ki zaslužijo veliko, rečejo, kaj bi pa zdaj bil naslednji projekt, pa najamejo še koga, pa ratajo prve te neke firmice razvijalske, in tako, vidiš, kako je ta industrija res bila tako kavbojska, na začetku, Veš, kako pravijo zdaj, ne vem, ta kripto, ki je bil tako, je bil tak Wild West, In pol čez in tako vidiš tudi, koliko je to firm propadal, pa so nekaj dobrega imeli in tako večina stvari propade, ali pa tako, kot je zdaj Antropik dal nek model ven, ki ga niso hoteli dati ven in pol eden najde dostop. A to ste videli? In je liknal neki gor. Ampak veš na kak način? Ne povem mi več, nisem tega videl. To meni, Antropik je naredil nek model, ker ste se ne ve, je to bolj marketing. Mitos. Tako. Mitos, To meni,
zdaj eni govorijo, da je to mal marketing, da so oni rekli, ta mitos je tako hud, da ga sploh ne upamo dati ven in da si pišejo o tem. Lahko da je res tako hud, ne? Eni sicer pravijo, mislim, da večinoma security expertom so ga dali zdaj zatestirati. Ampak nekdo je po gruntu URL, prek katerega je lahko dostopati do tega in tako je to lihnalo. Ja. Eden je pač... In je lahko uporabil ta model. Ja. In kaj je rekel? In kaj je rekel? Ne, mislim, bilo je, da je liknal ven in potem so ugotovili, da je liknal ven, tako da je en pogrunto, kaj je URL do tega. Ne? Tako da Wild West, vedno so to... Ja, in nekdo, ki bo... In verjetno bi bilo zdaj zanimivo, ne, da bi nekdo to... Sej, verjetno se bo to tako zgodilo, da zdaj so podcasti o temu in ti bo še enkrat AI sam rekel, daj mi kronološko mi popiš zgodovino razvoja AI-ja in boš dobil tako delo, kaj mogoče zdaj si mogel za igre, recimo to na roke narediti. Ampak fulno, ta to knjigo res priporočam. Mislim, to, kar si govoril za igrce, meni so tudi blizu, ne? Pa ker sem ga imel tukaj, vidim, on ima ljubezen do tega medija, ne? Ja, čist. In sem prav rekel, vsak mora imeti eno področje, ki ga najde v lifeu, ki ima tako strast, pa tako odnos do tega, kakor ima on do iger. In to, da ti odraščaš, pa malo hekaš, pa se lepo spominjaš pol tega, pa to se ne konča, on še naprej, a veš, nove igre. Jaz sem se tudi o novih pogovarjal. On je pač nota, ne? Najdejo svoj love. Zdaj je v bistvu prišla pa nova knjiga, Druga bitnost. Ki je pa v bistvu ta prva bitnost je od začetka do, mislim, da nekje konca 90-ih, druga bitnost je pa v bistvu pač PlayStation 1, 2, 3, zdaj te novejše, ne? In to lahko kupiš na netu, ne? Ja, to je Kristina bo dala dol link, da kdo kupno to, ker težko je v bistvu delati take projekte, kot jih on dela, ker je Slovenija tako majhna. To je glih 16 ljudi. Ja, in je tako mali trg in ful dobro bi bilo podpreti v bistvu. To je bil ta community Joker? Ja, sej on je pisal za Joker. On je za Joker pisal. Joker je bil community. Ampak sej Joker je imel v svojih dobrih časih. Ja, so bili huge. So bili kar veliki, so imeli dobro naklado. Ker so bile revije popularne, pa internet ni imel še to content. In ti si v bistvu iz revije pa CD z demoti si dobil zraven. Ja, to je bilo, ker ni bilo interneta, to je bil način, da si full iger. Pa kakšne zaslonske igre si dobil gor. To se spomnim, Joker je bil tako, ti si dobil ne sam revijo. Jaz sem bil naročen. Ampak ta disk. Ja, to je bila vrednost. Full vrednost. Natlačen, ka se je imenoval. Ja. Res. Oni so imeli te izraze, on je imel te. Specifičen način tudi pisanja, tako neke forice. Tako. No in tudi te knjige so v tem slogu napisanje. Je drugače pa, to ti moramo kupiti za rojstni dan mogoče. On je prevedel še enkrat Lord of the Rings, sneti. A ni pižama to bil? Ne? Sneti? Ne. Je, ko je bil on tukaj, sem rekel, kaj pa zdaj delaš? Stari, zdaj sem na drugi knjigi. Čakaj, kaj bi še enkrat prevedel? Ja, v bistvu slovenski prevod je že bil. Je že bil, ampak ni dober. In to se community strinja, ni dober? Ja, te hardcore so se strinjali. Da ni dober? Ja. Zato, ker ti rabiš kontekst, recimo Tolkien, ki je pisal Lord of the Rings, je ustvaril celoten svet, univerzum, zgodovino in pisavo. In to je v bistvu, ti moraš vse to razumeti, da lahko ti to sploh prevedeš. In se mi zdi, da prejšnjem pa nočem zdaj, ne poznam tega, ampak tako se mi zdi, da kakšni izrazi niso dobri, niso upoštevali pač celega lora ali pa ne. In on je pa full fan tega in on to šteka. In je šel prevesti še enkrat vse in je Mladinska knjiga izdala full lepe. Originalna platnica je art gor iz 40-ih, 50-ih, prejšnjega stoletja. In to je zbirka. In kupiš ga tako je tudi. To je lani prišlo ven. Pismo, to veš, da nisem zasledil tega. Vem, da se je to nekaj omenjal, da se to nekaj prevaja zdaj na novo, ampak ja. In mislim, da zdaj Smilerion prevaja, kaj pa tudi o Tolkiena, kaj pa o tem svetu.
da bo še to prevedel. Kjer hud folk, stari. Ampak ja, to je tako 2 leti sediš in ti moraš, veš, kako kdaj, nek stavk je, ti moraš iti researchat. Ti si noter. In zoni, hudo. To si not. To se sliši kot dober life. To se sliši kot dober life. Ja, to folk, tako, folk sploh, jaz mislim, da to bi bil fajn takmu človeku, ker nekdo najde tak passion, ja, to je noro, hudo. Kraj. To vsak mora najde nekaj tazga, po mojem, v lifeu, da si tok strasten, da te sam posrka noter. Jaz sem zdaj gledal. In delaš irrational stvari. V bistvu to je fora, ne? Se polka imamo ono vprašanje tam, ki sem ga jaz dal na story. A veš, ti včasih delaš nerational stvari, ampak so dobre. In v bistvu tega čim več imeti v lifeu. Ker če vse gledaš, da je racionalno, bo hell. Se cela umetnost v bistvu je... To je neracionalno, da ti delaš, ker... Ta čas bi lahko... Ja, neki bolj... Nabral si neki... Tako. Ja. Se strinjam čisto. Kaj si hotel reči, že si gledal? Jaz tudi zagledal Netflix po dolgo času, ker Netflix je tako, ne vem, ni toliko dobrega kontenta, ne? Jaz sem čisto out, mislim tako. Pogledam enkrat na mesec. Ja, jaz sem čisto na mesec. Meni je YouTube stari, YouTube mi je. YouTube je zmagal, ja, ta game. Ampak zdaj pa meni bo tokle po David Attenborough. Je imel 100 leta, ne? On je bil zdaj 100 let star. A 100 je bil star? Ja. To ne vem, res. Se mislim, da je to zdaj bila fora, da so to oni dal ven. Gorilla Story? A ste gledala? Koliko lepo. Tokle je dokumentacija. Ja, te živalski so dobri, ja. In ta dokumentacija začne, ker David reče, da je bil 60 let nazaj, 70 let, tako 60 let, 50, 60 let nazaj. Na začetku verjetno svoje karijere. Ker je bil star 60. Ja. Tako 50 let nazaj, ker sem bil star 60. Da je bil v Ruandi. Kje? Ruanda. Ta hrib je v neki na V se mu reče, ker je ful znam po gorilah. Viruga, mislim, da je Viruga neki tazga. Tam so te mountain gorile in ta dokumentacija začne, ko povem zgodbo, ker je šel prvič tja in so klipi in on opazuje gorile in leži na tleh. In pride ena mala gorila, izpleza na njega in se uleže na njega. In to je gorila po imenu Paolo. In Paolo je izgubil mamo. In ta Paolo mladiček, ki je bil brez mame, je začel hangati, ga je pod okrilje vzel takrat glavni silverback, to je glavni alfa samec te skupine, kar je zelo nenavadno za gorilo, da ga vzgaja silverback. In ta Paolo, ki je odrastel, ki je postal on silverback, je zgradil največjo skupino goril, odkar je človek to spremlja, da je bilo 60 goril, nekaj tazga v skupini, kar je ful. Te skupine so tako, po mojemu, 15-20 goril, recimo. In je tako zgodba o tem, mislim, tako, kako si lahko razlagaš, no, on čist ne pove, kaj pomen tega, no, da je tudi v tem svetu, a veš, mal me je spomnil na to, kaj je imel Aleksander Velik, je imel Aristotela za mentorja, da v gorilskem svetu najdeš nekega mladiča, ki ga silverback vzeme pod okrilje in on postane najbolj uspešen pod narekovajem vladar ali pa alfa skupine, ki je najbolj uspešna po količini, ne? In skupina večja kot je, bolj je vadna, zato ker so bolj zaščiteni pred ostalimi skupinami. Ne? No in tako se ta dokumentat začne s temi klipi iz desetletji nazaj, kako je on takrat počel in takrat je bilo 250 goril, zdaj je ful več, ker je ena ženska pa začela raziskovati in ona je bila zaščitnica in tako.
In tako fulep dokumentacijo o njihovem lifeu, te gorile, pa tako fulepo. Ker gorile so res posebnejše iz tega, da so nam tako podobne, da kad gledaš v oči, imaš občutek, da je neko zavedanje tam. Ja, mislim, tako prav pamet. Ja, no, fulep dokumentac. Pa sem probal najti na YouTubu, pa nisem našel behind the scenes, ker ne vem, kako so to sploh lahko posnela. Ne vem, to so, mislim, nastavili tako dobre kamere, pa ful teh kamer na ta hrib. Veš kaj je ful, to so ful dobri objektivi, da v bistvu oddaleč. Veš kaj, oni živijo na tem hribu, ki je tako džungla? Mislim, se oni grejo not, ampak niso 5 metrov, ampak mogoče 50 metrov, sama kamero, z dobro opremo se to dela. Ne? Ja, zihar je to itak. Znači, oni se tam ful premikajo, pa ti spet ne moš, ne vem, ampak amazing, kako so to posneli. BBC, ki ima te znane dokumentarce Planet Earth, in to so 1, 2, 3, to je pač par serij, so tudi te Trini. How is made, se pravi. Mislim, da to, če kupiš te pač Blu-raye, je med temi dodatki, je tudi v dokumentarcu temu, kako oni to snemajo. In to sem enkrat pogledal, crazy, no. Crazy. To so, prvi Planet Earth so 10 let snema. 10 let. Ja, 10 let. In to so v bistvu, se tretira, itak vse je Oscar redu, mislim, tako res, to se tretira kot nekaj, kar bo, mislim, da so dali tudi v ta arhiv, a ne, če bo nuklearna vojna, to je zaščiten. To je po moje treba v live enkrat pogledati. Na najboljši možni kvaliteti, ki imaš takrat na voljo. Kaj imaš, ja. Ampak Planet Earth in ta David je govorija, ne? In posnetki so najbolj neverjetni, kar so jih zbrali v 10 letih, pa to je več ekip delali po celem svetu. Ja. Jaz mislim, da je enega, kar sem si zapomnil, ko mislim iz te serije, ki se začne tako, da snemajo neko planoto, ki je čisto zasnežena. Snow Leopard. Ne, in kar naenkrat. Te beli mladički, severnih medvedov. Severni, poladni medved, da glavo. Čez neke lukne. Kako? A so to verjetno oni pol leta prej ga dobili, kaj šel noter? To nastavljajo kamere, ko so tega snežni leopard, to je v bistvu ena najbolj ogroženih vrst na svetu in v bistvu, da ti že vidiš to v živo, je tako, da bi zelo mala šansa. Da ti to posnamaš, je skoraj impossible. No, oni so to leta in leta, nastavljali so kamere. Nastavljali so kamere in kamera snema 1 mesec, zamenjajo baterijo spet, ne. In v bistvu so ga dobili, ne. In to je, ful časa so spremljali, nek par je bil, teh snežnih leopardov in v tem Planet Earthu je noter, ena epizoda je o tem. In razdeljen je tako pol, Antarktika, Afrika, džungla, oceani, plitke vode. In v bistvu se ful naučiš, za otroke je to najboljš, po moje. Ful je dar. Pa so pa še 2 naredili, Planet Earth 2, tudi ful dober. Mislim, da je zdaj 3, da za ta zadnja. Mislim, da sem videl, da je, čak bom prav prevel, Planet Earth. Pomaš pa še od istih ustvarjalcev Afrika, ki meni pa v bistvu najbolj blizu. Je pa samo o afriškem kontinentu in gre podrobno, veš, Sahara, puščava, Kongo, džungla, Jokus, mislim, to je tako. Ja, noro. Ja, Planet Earth 3 je tudi obstaja. Planet Earth 3. To je pa prišlo 2023. To je dosti recent. Pa to imajo tako ocene na IMDb-ju 9,2, 9,3. Res? Ja, vsi te dokumentarci. Ja. 3 ima 9,1, 2 ima, to je Blue Planet. Te so tudi lepi. Ja, vsi so isti ustvarjalci to je BBC. Mislim, da je BBC, ki financira to. Pa. A misliš, da je to profitabilen projekt? Mislim, da je. Po moje je. Ker veš, oni to pa prodajo tem Netflixu, ne? In to zihar je profitabilno. 10 let. Wow. To se že enkrat rekel. A si še eno stvar moramo. Drugače pa za tole Lord of the Rings sem hotel reči, ne? Zmenil sem se v Odiseji, da lahko pridemo
gledati. Okay. Jaz bi pa mogoče tudi, rekel sem nam itak, lahko karkoli gledamo, ne? Mogoče ta Planet Earth bi jaz gledal. Da je res ta 4K na polno. Jaz imam še eno idejo, pa ne bi zdaj uvetel. Da je 4K. Da je 4K, ja. Da se dlakica vidi. Od snežnega leoparda. Tako. Sem pa spoznal v Pekingu eno punco, ki je pa doktorat naredila iz snežnih leopardov. Doktorat in jih je šla tudi probat opazovati. In ja, posvetila je pač svoj akademski life prav tej vrsti. Ne? Tako da takrat mi je bilo tako, ok. Imaš eno turo, ki je tako 80% šansa, da jih vidiš. Pa ni tako 5-dnevna tura, to ni tam v Sibiriji, v tistih koncih. Imaš tako 80% šansa. Ja, sej, to je neverjetno, res. Ampak da jih posnameš, fuck. Pa ki ga ne vidiš, ker on je v bistvu iste barve, kot te skale. In to je tako, ki imaš te... Pa ful jih je malo. Če sta kdaj te šote videla, ki je tako šot in tako piše tleje. Ja. Ko gledaš in tako niga in vas tako malo premakne, tako, fuck. Ja. Hudo. Kaj se hoče reči? A ne tisni, ki je rekel na mono? Ja, Project Hail Mary. Aha, si gledal. Ti si gledal. Ti greš lahko na veci zdaj. Ja, ne vem. A lahko nam je to kam filat? A zdaj le prav rabiš? Ne, sam pol, ko bom šel, bom pa rabo. A ja, lahko, ja. Čakaj. Se vam klele sem tole bom dal. Sprav, to je... A je prevoden? Ja. Pa dobro, sem že. Kakšno barvo ima Janja? Ja, oranžno. Ne, se to je flagship bil, to je bil prav, kako se že temu reče, ker je unikatna barva, ne? Launch spec. A tako ste mu reče. Ja, nisem imel črnega. To bi prav moglo biti v zakonu, da karkoli daš ven, če imaš več barv, eno barva mora biti črna. Ja. Upam, da bo, ne vem, malo je čuden to. Ja, ta je ful znana... Ta je ful znana od Henry Forda, ki je rekel, kupci mojega avtomobila lahko dobijo kjerokoli barvo hočejo, dokler je črna. No, ampak Project Hail Mary, to je film, znanstveno fantastičen. Ti si gledal in nisi neki bil navdušen. Ko sem rekel 6,5. To je res krlov. A te je bilo pa epic? Ful dobro, ja. Ne bi rekel 10, ampak 9 bi pa dal. 9? Zanimivo, koliko sta neusklajena. Kaj ti je bilo toliko všeč? Ok, daj mi sam povedati tako, kaj je podobna tematika. Arrival. Ja. Arrival mi je 10. Ok. Se pravi, ta ti je malo slabši kot Arrival. Ja, ok. 9 je kar velika. Dobro. Čakaj, deva še Interstellar? Kaj? Ja, koliko bi ti dal? 9. No, jaz bi Interstellar dal tudi 10. Aha, 10? Ja. Ne more biti boljš. Mislim, da, pa tako pol ničemu ne boš dal 10. Interstellar mi je najboljši, dajmo tako, Interstellar mi je najboljši space film. Kaj pa Space Odyssey 2001? Ja, no, to je zdaj zaradi starosti. A to ste opice? Na začetku so opice. Pol nisi več gledal. Ne vem, če. Ne, ker je res počasen. Mislim, da sem dvakrat ta film začel. Ni za tole bučo, ki se je na TikToku. Mislim, da sem dvakrat ta film začel, pa ne vem, če sem ga končal. Ne, zelo počasen. Space Odyssey je fantastičen. To je prav tako zgodovinsko, to je masterpiece, no, itak. To, mislim... Kulten film. Ja, če bi... To moraš pač gledati itak. Ma ne vem, jaz bi mu dal verjeten 8 zdaj v tem modernem settingu. Ampak ok. Lik zaradi tega, ker so vmes one psihadelične scene, tako... A to ti pa ni všeč? Ja, malo je... Pa AI je. Artistično je. AI je, to je ful dober. 8 bi mu dal. Ja, ok. Mogoče med 8 pa 9, no, ta Project Hail Mary, tako. V čem se pa gre? Ok, pač spoilers, tisti, ki nočejo, ker to je še kar aktualno.
Se pravi, zgodba je, to je drugače po romanu napisan, eno zelo A The Martian si gledal? popularnem. Kaj je Matt Damon na Marsu. Aha, sam. No, to je... Sam je ni bil Isti avtor. No, ta je ful boljši kot ta. Ja. Martian mi je bil všeč. Tam je bil tako. No, mogoče ampak isti pisatelj je napisal oba romana. The Martian, tako da je podoben vibe. Tako da tistim, ki ni bil všeč Martian in po moje ta ne bo. Ne bo. Ma še bi tako good za pogledati. Ne Ma je bi pa pa še ful enkrat. dober, ne vem. Ampak a bi ga šel še enkrat gledati dober? Ja, zdaj bi ga še enkrat, Aha. zato ker sem že ful pozabil, ker to sem takrat v kinu gledal. Pa se spomnim samo, da mi je bilo všeč. Ja, ok, ja, izgledam tako uspmin, ok. No, tako na hitro zgodba je, da v Pa ta bistvu... humor na tem Helmer, mislim, tako kar neki mi je bilo, res. Ta začetek, veš, kaj je tako nek tak čuden humor je, ne? Ja, ne vem, meni je bilo v redu. Si se smejal, zabavo. Nasmehnil sem se, no, dajmo tako reči. Tako. Ne, veš kaj je mogoče, kaj je bilo meni zelo zanimivo. Počasen build-up je, tako, malo si zmeden na začetku, kaj je zdaj. Tudi on je kot lik, Ja. On je zmeden, a ne? Ja. Ne ve, v bistvu dober. In pol skozi te flashbacke se odkriva zgodba. In to je zelo kompleksen film, ker mora ta glavni, se pravi igralec, v tem primeru Ryan Gosling, on v bistvu carrya film. Ker ti njega pač spremljaš, Ja. Ostali so tako iz teh flashbackov vidiš, ampak to je zelo, tak film je po moje ful težko narediti, ker lahko samo, to gre lahko res samo dve smeri. Ali je totalen flop, ali je pa ful dober. In pa bi se jaz odločil, da ta ni totalen flop, ampak je ful dober. Ker Ja, ok. kako sem to presodil? V dvorani, pa dvorana je bila tako, polovico bi rekel, da je bila polna, ampak stari vedno bolj, Zakaj si pa prazen kozarc ponesel? kaj je pol že spil vmes. Pojdi sem ga spil. Vedno bolj je bilo tako čutiti, kako smo vsi noter. Lih zaradi tega build-upa počasnega in pol je bil vmes, stari, če se spomniš one scene, ko on prbije s faco v ono armaturko. Takrat, to jaz še nisem v kinu doživel, je bilo, ker tisto je nekaj časa, tako ne veš, kaj se bo zgodil, je bila čista tišina. A to je finale, ne, takrat, ko To je v bistvu čist proti koncu gre. Ja. Ampak, stari, to ni se kokice slišal. Tension, ja. In to mi je dal tako, ok, wow. Zato, ker so že vsi pojedli, kaj je bilo proti koncu. Folk je res padel noter. Ne, v bistvu, brat je moj prej to gledal, pa mi je rekel, da je on to doživel in jaz sem bil pa tako, ok, a bo to isto? In je isto se mi zgodilo. Aha, ok. Isto je bil ta moment in sem bil tako, wow, to pa res, to se pa res ne zgodi velikrat, oziroma tega v kinu jaz še nisem doživel. Drugač pa, kar mi je bilo pa všeč, da bi mu dal ful visoko oceno, je pa, da je bila ful dobra pokazana kompleksnost komunikacije, pa koliko je to v bistvu Jezika, ja. Koliko je v bistvu to pomemben koncept Med nami, ja. Med vsemi, ja, če hočeš ti karkoli v bistvu doseči. Skupen projekt dosežti, moraš znati zelo dobro komunicirati. Ja. Ampak zato sem dal primer Arrival, Ja. ker to je pa masterclass o tem jeziku. Ja. Da se, a veš, ker v obeh filmih, ne vem, če si gledal Arrival, ko se nezemljani pridejo in se morajo naučiti, in kle je podobna scena. Ja. Ona dva, en vesoljček, pa ta, se pač začneta sporazumevati. Ne? Ampak na tisto mi je na 5 nivojev boljš. Pa tudi bolj mistično, pa bolj tako filozofsko, pa... Je boljš. Mislim, da ta Project Hail Mary je malo bolj dostopen, mogoče tudi za mlajše, ker ni toliko, a veš, tam Arrival je zelo, tisto je full filozofije, no, pa dark, pa tako, ne. Ja, to mogoče ena mlajša generacija. Tudi, ne. Ja, tudi, ja.
Ta je pa bolj fan, pa komedija. Malo bolj dostopanje in mogoče lih zdaj, ker je ta Artemis misija bila tako dost, bi rekel, medijsko tudi izpostavljena, da je malo se obudilo zanimanje pač za te vesoljske stvari. Sam ni ful uspešen film, tako, ko sem gledal koliko služ, pa tako. Nekaj srednjega, ja. Ja, ni zdaj to tako, ne vem, Ni ali si sploh vedel, da to obstaja. Ne. No. Ne, dost To mi dva. pod radarjem je. Tako da mi na ulici tega ne vemo. Ne, To je šlo mimo nas. Ne veš. Je Lego je naredil set, tako da to je. Tudi to je šlo mimo nas. To je šlo mimo vse. To je šlo mimo vse. Ker smo se združili s puncami, je šlo mimo nas. Pač. Ja. Ne, dobro. A je ta vesolček v Legu tu? Ja. Hodo. Roki. To je dobro. Roki, ja. Sem pa gledal znaš dokumentarce. No, sorry. Povej. Ne, gledal sem znaš dokumentarce o Legotu. Aha. A si ga dal ti v mailing? Možno. Ne, a ga je on dal? Ne, mislim, da si ti. Jaz sem ga dal, ja. A možno sem to, sem pogledal. Kaj da fela Lego? Okay. Ja, no, pa zdaj že malo boljš. Vmes sem imel oni ful štalo, no. Konc 90-ih so skoraj bankrotirali. Ja. Ampak zdaj ful kvaliteta pada, no, to se malo. Kvaliteta pada. Kvaliteta kock? To je svem tako iz pete roke. Ma, kaj se delaš zdaj, no? Skozi me sprašuje, kaj se nisi kupi. Ja, kjer set, malo punce rade. S kjerim setom jih bom impresioniral. Napačno postavljeno vprašanje. Greva mi, da k men set pokazal en velik set. Lej, to sem pa prejšnji teden zgradil, to sem pa zdaj. A si hodil še kaj za Hail Mary? Zakaj bi tebi slab? Da mi sam tako povej. Jaz v bistvu filme dam v dve kategoriji. Ja. Eno je, da se zabavam, pa sem dobro preživel svoj čas in mi je fajn. Ja. Eno je pa, da me noter neki se dotakne, ali pa da razmišljam še en teden. A pa si zapomnim do konca lajfa, pa je tako neka ne tako. To sta dve različni aktivnosti. Ja, in ta ne spada v nobeno. In ta spada v to, v redu sem se zabaval, šel s svojim frendom, jedla sva kokice in potem nisem več razmišljal o tem filmu. In zato ne dam velike ocene, ker te filmi so mi ok, ampak niso se me dotaknili v ničemer. V bistvu sem gledal, zabaval, kokice sem jedel, Coca-Cola Zero sem pil in mi je bilo ok. No te Arrival pa tako, to je pa pač druga stvar, drug nivo. In tam mi v nobeni aspektu ni bil, niti Ryan mi ni dobro igral, niti ta humor mi ni dober. Ryan Gosling špila. Ryan Gosling je glavni. Tako da ne vem, kaj si ti dobil, to me je zanimalo. Kaj je tebe... Veš, kaj mi je bilo... Jezik si rekel, ne? Ja... v bistvu neko to zavedanje, koliko mogoče tako malo neko širše razmišljanje o tem potovanju pač po vesolju, koliko je to v bistvu impossible oziroma tako zanimiv mi je bil zaplet, se pravi kaj se sploh dogaja v zgodbi, a ne? Se pravi te, kako so kaj eno posebno ime imajo te v bistvu strukture. Kaj jejo sonce, ne? Tako one shranjujejo lahko to. V bistvu nek virus napade sonce in človeštvo ve, to ugotovi in pač nimajo več šans, ker bo sonce ugasnilo in pošljajo eno misijo, da grejo eno drugo sonce, eno zvezdo, raziskati, ki pa ima to, ampak ne umira. Yeah. In zdaj pošljajo to posadko tja. In v bistvu se Ryan Gosling se zbudi in je zgubil spomin in ostali so umrli. In on je sam na tej posadki. Ne? In najde... Vsi si dober. Ja, drugače super plot. In najde, se pravim, zabaven, nisem se dolgočasno, no, tako. In najde pač neko vesoljsko ladjo in na vesoljski ladji je pa vesoljček, ki ima pa isto nalogo, ampak od njegove civilizacije. In ona dva zdaj
morata skupaj v bistvu projekt narediti, da rešta on svojo, on pa svojo. In je tako nek tak friendship, bonding, dveh vrst različnih. Ampak v vsakem dobrem filmu se potem neka romanca zgodi, kje je pa tle? Ne, prijateljstvo je. Friendship, Sej Shawshank Redemption je v bistvu ni nobene romance. V bistvu je film o prijateljstvu med dvema, ki sta skupaj v tem zaporu. Ne? In to je v bistvu zelo lep plot in vse. Ne rabiš v bistvu. Ja. Romance. Ja. Q&A time. Mi smo že past time stali. Ja, se za to. Bad time. Klej ima nekaj obljubila vedno ta vprašanja. Ja, čeprav to bo zdaj bedno, da oni pišejo tako ful. Ja, jebi ga. Mi pa tako. Da se nam pa ni bilo. Next time. Snežnega leoparda tudi vidiš. Tako 80%. Stari. Enkrat pa bo, okay. Sam ti imaš sigurno neko dobro vprašanje. A lahko saj to mojo anketo? Dajmo to, ker to, ne vem, kje si sploh to najdu. A preberem? Preber. Ok. Imaš v bistvu si videl, ja. Moder pa rdeč gumb, se pravi 2 gumba. In zdaj. Vsak človek na svetu da anonimen glas s pritiskom na rdeč ali moder gumb. Če več kot 50% ljudi pritisne moder gumb, vsi preživijo. Vsi zapomnili, se pravi, če bo več kot 50% folka na modro, bo vsi preživeli. Če bo pa manj kot 50% ljudi pritisne moder gumb, bo pa preživeli samo oni, ki so pritisnili rdečk. Kaj vam prvi pritisne? Jaz bi modrega. Mislim, tako je, ne, Jani. V bistvu sem skoraj cel dan razmišljal o tem vprašanju. Ker je ful zanimiv vprašanje, ki ti pove ful stvari na ful nivojih o naši civilizaciji ali pa človeštvu. Predvsem, če imaš te rezultate. Ne, te rezultati so in kle, in na Facebooku, in mislim, da je 50 milijonov ljudi na X-u. No, to sem jaz videl, ja, glasovali in vedno zmaga moder. Meni ni, jaz, če bi sklepil, bi sklepil tako, kot so bili rezultati. Ni me presenetilo. Mene tudi ne. Okay. Ampak fora je kle ta prvi del, anonimno. Se pravi, če bi bilo to res, da ti zdaj, Jani, greš v neko nepredušno sobo in veš, da noben ne bo zvedel, kaj si pritisnil, a pritisneš modrk. Ja, zdaj bom rekel, da jaz mislim, da ja, nikoli pa ne veš. Okay. Jaz zdaj mislim, da ja. Ok. Veš, kaj bi bil, mislim... Zakaj? Ja, no tako je. To pomeni, eno je, da bi verjel v to in da si izkazal, da vsaj po tej anketi, da več kot 50% bi jih kliknili na modro. Se pravi, imaš zaupanje v človeštvo. En del mene ima zaupanje, drug del bi, pa predvsem to bil ta prvi, da bi imel neko dolžnost pa tem, da pač sem zraven v tem, da rešimo civilizacijo s tem, ko zberem modro. Tretjo, tudi če pa bi rekel, ok, zakaj ne bi šel na rdeč? To bi argument za modro sta ta dva. To bi odgovornost do tega, da modro in... Pa zaupanje. Pa bi dal vprašanje, zakaj pa ne rdečo, bi pa rekel, če dam rdečo, pa potem preživimo vsi, ker je večina dala modro. Ja. Tako. Je do konca lifea pač beta, kaj vem, moram živeti s tem, da sem šel kontra. Ja, zelo sebično za rdečo, to je en argument, zakaj ne bi rdečo zbral. Drugo pa tudi, če bi rdeči na koncu zmagali, je to slab life. Ker bi verjetno marsikoga zgubil, ker je dal modro. Ja. To ni meni se zdel tako v 2 sekundah razmišljanja modra, ne vem, če bi pa
Prijetno bo to videla, kaj je povedala, ker sploh pomislil nisem. Ampak to je bil moj thinking, tako. Ja, Pa ne 2 minuti, 2 sekundi. Tako, ja, modro, jaz verjamem, pa mislim, da ti je to prav. To je prav, ja. Tako, to je prav. In rdeča se mi zdi tako, vsak mu pride slaba. In če je zmaga rdeča in če izgubi, če sem jaz volil, mislim, rdeča. To je bil moj proces, no, tak, zelo hiter. Zanimiva je to je prav, ne. Tam je zanimiva bila. Pa mogoče preden to, jaz mislim, da je prav rdeča. Prav. Bom pol povedal, zakaj. Ampak to mi je zanimivo, ker si rekel, rešili bomo svet. Ne? Se pravi, mi, ki smo modro in ker nas je več kot 50... Sam to najprej, ti bi tudi modro zbral. Ja. Najprej to povedi, ti bi modro. Ja. Okay, ja. Zakaj pa sem mogel najprej povedati? Jaz sem hotel tako malo, veš, sorry, ne, vse v redu. Modro bi izbral, ampak zdi se mi, da je prav rdeča. Ja, če hočeš maksimizirati... Ne. Okay. Se bom, ampak prvo hočem to povedati. Ti si rekel, rešili smo sveta, ne? Se pravi, ker je nas 50% več, noben ne bo umrl in je svet rešen. Ampak svet, če tako pomislimo, sploh ni v nobenih težavah. Če vsi rečemo rdečo, je good. Smo vsi preživeli. Pač rdeča, problem to je je game. Samo, ja. Še enkrat? Problem je samo da ne bom za sebe poskrbel, ker je to sebično. Jaz moram še za druge poskrbeti, ker oni za sebe ne znajo. In jaz bom rešitelj teh drugih. Če bi vsi bili na rdeči, smo vsi preživeli. In sploh ni debate. In se to me je ful bolj zanimivo. To je en drug layer. In na prvi pogled je sebičen, ne? Ja. Samo v bistvu smo ustvarili težavo. Ja, ampak zdaj, kad poznaš človeštvo, veš, da nikoli ne bo 100%. Ne, in celo veš, da bo tako. Tako. Ampak to je stupid. Ampak to je stupid. Tako. Ja. No, zdaj pa ti povej, ker si pa ti na tej strani. Jaz, ko sem pogledal, sem pa takoj rekel, jaz bi rdečo, zato ker rdeča pomeni zagotovitev preživetja. Za sebe. Ja, ampak to je game theory, se pravi, v teoriji iger ti vedno iščeš zmagovalno pač pozicijo. A ne? Ampak za koga? Ja, za sebe. Ampak Jan je glihar povedal, da modra je za človeštvo. Ampak če bi vsak racionalno to prebral, bi rekel, ok, v tej igri je preživetje pritisk na rdečo. Tako. In kaj se konča? V vseh scenarijih. V vseh scenarijih. Unka jo pa pritisne, bo preživel. Ja. Sam kot v racionalu je tudi to, da narediš prediction, assumption. Ja. Ne, ampak veš, kaj je tukaj ta igra postane zanimiva? Če imamo mi en gumb. Se pravi, mi imamo gumb, zdaj imamo samo rdeč gumb. Če pritisneš rdeč gumb, preživiš. Pa vse isto. Ne, ni isto. Ker če imaš vsazga, če imaš dva, enega z drugim, ti zdaj primerjaš. Zdaj pa nimaš primerjave. A pritisnem ali ne, isto je. Ne. Ti imaš zdaj samo... Ne. Ti imaš zdaj rdeč gumb, in moraš ga pritisniti. Aha, moraš ga. Moraš ga pritisniti. Okay. In to pomeni, da preživiš. Ja. Zdaj imaš pa moder gumb, ga pa ne rabiš pritisniti, se pa zanašaš, a bo več kot 50% pritisnil. Ja. Da preživimo. Ja. Ni nič zdaj enega še rdečega gumba. Zdaj je en gumb, pritisneš, a pa ne pritisneš. Ampak ta en gumb, a imaš izbiro ti? Ali moraš pritisniti en gumb? Če imaš samo en gumb, je samo en gumb za pritisniti. Ampak je izbira, a ga pritisnem ali ne pritisnem. A obstaja ta izbira v tvojemu novemu? Da bi lažje razložili... Spet je dualnost. Ne? Ja, da bi lažje razložili, kaj je tukaj ta dilema. Rečemo, za moder gumb, če ga bo več kot 50% ljudi pritisnili, bomo preživeli. Aha, ti pa rečeš rdeče, da preživiš. In če ga ne boš pritisnil, boš umrl. In to je to. Ne boš umrl.
Ne štekam tega tvojega novega eksperimenta, ker je samo en gumb. Kaj se v bistvu sploh zgodi? Se pravi, ti prideš v sobo in tam je samo en gumb. Ja, dajmo izolirati zdaj, da ne primerjamo, če se pritisne en ali pa drug, ampak samo imaš ta gumb, lahko pritisneš ali pa ne pritisneš. Ok, se pravi, priješ v sobo in moraš iti v sobo. Moraš. Okay? In ko si v sobi, je en gumb tam. In ti imaš opcijo, a ga pritisneš, a ga pa ne pritisneš in greš ven. Ja, no, in kjer je badve gumbe noč? No, recimo zdaj sam, da je rdeč. Okay. Se pravi, rdeč pomeni, če ga pritisneš, preživiš. Ja. Ok? Se pravi, če ga pa ne? Tiska hočel, če ga ne umreš. Aha, ne glede na karkoli, umreš. Tako. Ja, ok. In folk bi pritisnil, ne? Vsi bi pritisnil. Ja, no? Ja. No, tiska noče. Skoraj si. Skoraj si, ja, skoraj si. No, pa imaš pa moder gumb, si pa tako, če ga bo več kot 50% pritisnil, smo good. Če ga pa ne, pa nismo good. Ja. Zdaj pa, kje je malo bolj jasno? Ja, v rdečem. V rdečem. No, in to, zdaj jih daš pa zraven, pa sam rečeš, zdaj pa imaš ali ta gumb ali ta gumb, pa ta pravila se zmisliš. In zdaj je pa kar bi več folka modro pritisnil. Je 90% po anketi. Ja. Po tvoji anketi. Ne, po moji, po tisti. Tam je bilo pa 60%. No, ta je že bolj blizu. Gusto. Ta je že bolj blizu, ampak vseeno, veš, zakaj bi dajal sploh možnost. Ampak ti si dobro prerekel, se pravi, ustvar se problem, ker ni problema tukaj, se pravi, rdeč ga klikneš in tako, preživiš. Ja, sam Jani ti je dobro rekel, ni problema, ampak je. Zakaj je? Ker ti narediš prediction, da bojo ljudje pritiskali moder gumb. In zdaj, a boš ti njih rešil ali ne, boš mogel iti z njimi v prepad. Ja. In to je fora, ne? To je fora, ja. Kaj je fora, da ker ti veš, da bo folk skočil v prepad in samo, da jih ti rešiš, moraš skočiti v prepad. In v bistvu kaj je težava, ne? Ja. Sam ne, in Jan je dobro povedal, ne? Dobro, ne, se sta oba dobro razložila, sam ja. In jaz bi, zato sem rekel, rdeči je pravilen odgovor, ampak ni dober odgovor. Jaz bom zagovarjal rdeče, zato da ohranimo neko racionalnost, stari. In tisti, ki so kliknili modro, pa jih ni več. Evolucija je poskrbela, da šibki smo zgubili. Ne, v tem primeru so. Ja, sam škraba se bo slabo počutil, kot si ti rekel, ker je zbral rdeč. Ne, vse je anonimno. Ja, ne, ja, ampak ti veš. Ja. Jaz bi se v redu počutil. Ne, če bi rdeči potem zmagali, se ne bi. Kaj zmagali? Mislim, če bi prevladali rdeč, pa ne bi modri, ja, bi 40% folka umrl. Tako. Ja. Tako se nisi krivo, ne? Ja. Tudi tako pride, tudi to se zgodi. Sami so. Kva pa neumni. Ne, ta je res neka taka racionalna uganka in mislim... Ni uganka. Pa ni igra. Racionalna je v bistvu tak... Zelo racionalna. Eksperiment je. Zelo racionalna. Sam ne more biti racionalna igra. To je tok basic stari, da je prišlo na dialog. A veš? To je pa res basic. Če bi ti videl kakšne res kompleksne une, kad jaž z njimi strela, a veš? Ne, sem to ni uganka, ker nima pravilnega odgovora. To je igra je to. To je eksperiment, družbeni, sociološki. To je bolj sociološki, ker ni racionalen, ti si ga tako malo matematično zdaj. Ja, in ti misliš, zaključili smo, ker je pravilen odgovor kle, ampak 90% folka po mojem bi ti znalo... Kaj je stupid, stari, no. 90%? Ne, 60%. To so naši poslušalci, stari. Sorry. Pač mora nekdo povedati. Mora nekdo povedati, stari. Ja, si, glej. Mislim, kdor bi kaj modro pritisnil, sorry. Ampak... Ja, jaz bi, jo. A veš, ne? Ti bi zato, da bi ugajal zdaj drugim. Ampak ti ne veš,
ne v gaju. Ti bi rad pač, jaz sem gut in sem moder. Zato modro pritiskam. Ne, veš kaj je fora? Da ti, v bistvu je to vprašanje žrtvovanja sebe za druge. Ja. In včasih narediš neracionalno stvar, tako kot smo se prej pogovarjali o prvi bitnosti. To je ful dobra povezava. Ti v bistvu delaš neracionalne stvari, pa prej si sam rekel, za umetnost je neracionalna stvar, ampak jo vsem delaš. Ja, ampak ti žrtvuješ nekaj kapitala, nekaj časa, ki ga nikoli ne boš dobil nazaj, da vrtiček obdeluješ. To lahko zdaj ful filozofiramo tukaj. Jaz lahko rečem, jaz se naravo rešujem. Ful je dobro, da 90% folka zgine. Ja. Narava bo uscvetela, stari. Ja. Ker ne bo uničevanja. Narava. Ja, tudi mi smo, narava, ampak, a veš. Ampak to da mi pomagamo, a poznaš tist, kako se reče, so najdel neke okostje, ki je ja, in to je prvi znak človečnosti, da skrbiš za tiste, ki ne morejo. Ki se ne morejo, ja. No, jaz tukaj skrbim za te. Ne, ti ne skrbiš. Da bomo prav tole. Ti skrbiš za sebe. Za sebe. Kar je v redu. Kar je v redu in jaz mislim, če bi vsak v tem primeru za sebe skrbel, problema ni. Tako, ni problema. Tako. Ampak, ker se mi zavedamo, to ti hočem povedati, da ne bojo vsi prišli do tega, tako kot Jani, Good point. Ali pa jaz, in zato se ti žrtvuješ, da mogoče bom umrl, ampak se za kolektivno žrtvujem, neracionalno. In jaz mislim, da je to dobro, to, kar pa ti govoriš, je pa prav. Prav v smislu korekt, kot pravilen odgovor. Ti si to vzel kot miselno uganko in je odgovor. Mislim, jaz sem na to pogledal čist racionalno. Tako. Jaz mislim, da beauty tega je pa v kontekstu neracionalnih ljudi ali pa neke te, to je tako sociološko vprašanje kot matematična Saj razumem, da je tukaj več teh plasti. Tako. Ampak pač. Tebe ne bi motilo, če jaz ne obsojam nobenega, ki bi rdeč, ker pravim, da je to pravilen odgovor. Ja, se strinjam. Tako da ampak mi bi bili sami krivi. Tako. Če bi umrl. Tako. In jaz mislim, da moraš odgovornost prevzeti, ko moder gumb pritisneš, da ne rečeš, taka je rdečga, je kriv. Ampak ti kot bodoči politik... A je to zdaj že out? Stari. A nisem ena epizoda. Jaz bom prebral. Zančko, zdaj se začenja moja... Šel je pod plače si pogledati, pa rekel, to pa ni to. Ampak je pa zanimivo odstopanje, da na Twitterju 60%, pa te pa 90%. Meni pa ni to zanimivo. Ker Twitter je full bolj right, se pravi desno, in desna je mal tak vibe. Ti za sebe pa bo good za druge. To je res. Ampak tam je, tok mi je vrhunska anketa. Dobro vprašanje, se strinjam. Ko ful stvari upam, da te zdaj, ki so glasovali modro, da razumejo, zakaj so v zmoti. Pa se naj lahko prepričaš, da so zvajo rekla modro. Pa se nisi rabo prepričati. Ne rabam. Ampak če bi pa mi trije, pa bi bilo isto, bi mi zdaj vsi preživeli. Tako. Mi bi za modro, ti bi za rdečo in vsi smo zdravi in to je to. Sam da mi dva govoriva za tvojim hrbtom do konca life. Sam da mi da se dela frajerja, ki bi bilo pa anonimno. Tako, za vsak slučaj. Pa bi vsi tako, vsi so rdeči. Jaz ne bi bil presenečen, če bi res naredil anonimno, da bi res bil situacija, da umreš, da še pride ta strah. To je... Ne bi bil presenečen, da bi se obrnil. Veš, kaj bi bilo zanimivo? Če priješ to sobo, pa ne veš za svojo družino, za svoje ljubljene, kaj bi oni izbrali. Anonimno pomeni, da samo ti veš za svoje. Ne. Če bi ti vnaprej vedel, da
jutri imamo glasovanje in se zmenim s familijo, sem da slučajno ne vem, kako to da modro, ok, smo Ja. Tako pa ti prideš v sobo in si tako čakaj, moja babica, moja mama, oni bo, a ne? In Po potem mojem tako, miselni eksperiment je tako, da ti nič ne veš, ti sam prideš v sobo Sej. in se moraš odločiti. tako. Ja. Ampak takrat daš ti v kontekst, da tudi med tvojimi osebami, ki so ti najbliže, Nič ne veš. da ne veš. Ja, Ne, ja. ti predvidevaš. Ti predvidevaš. Tako, ampak lahko si skozi jih, da ne bojo vsi tvoji, ki jih imaš rad, da rdečo. Tako da tudi v bistvu sebično rešuješ sebe s tem, Ja. da boš rešil njih, s tem, da greš na modro. Lahko. To je res, ja. Ja. Ni, jaz sem na rdeči. ni. Ne, se je Vidiš, prvo. A zaključimo pri tem. Ta je dober zaključek, ja. Tako da hvala vsem, ki ste se potrudili napisati vprašanja. Ja, se jih lahko naslednjič, se po mojem niso taka Žal, v teh 3 urah nismo imeli časa za vas. univerzalna so, tako da So. lahko naslednjič. Ne, ampak kar sem jih preletel, smo kar neki že sami po sebi naslovili. Oziroma tist, ki išče odgovore na svoje vprašanje, jih bo tudi našel. Tako. Ampak ne tukaj. ne tukaj zdaj. No, sej ja, tist, ki jih išče, jih bo našel. Ja. Mogoče nekje druge. Take išče najde. Ja. Tako je. Ja. Tako. Ej, super, top. Hvala vam. Hvala.